Predlagam, da začnemo današnjo sejo Komisije Državnega sveta za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano. Najprej vse zbrane lepo pozdravljam, goste in pa seveda člane in članico naše komisije. Za danes se predlaga sledeči dnevni red. Po točka je na predlog strateškega načrta skupne kmetijske politike za obdobje 2023-2027. Predlog strateškega načrta smo prijeli po elektronski pošti. Po točke 2 se predlaga potrditev zapisnika 13. izredne seje in 34. redne seje komisije. Predlog zapisnikov smo prav tako prijeli po elektronski pošti. Po točka 3 se predlaga še točka pobude in vprašanja. Ker ugotavljam, da je komisija sklepčna, kar odpiram razpravo na predlagani dnevni red. Ja, prosim, gospod Tomažič, želi beseda. Predsednik, hvala, lep pozdrav sem skupaj. Ali po točko razno lahko malo razpravljali o obeh odgovorih? Na moje vprašanje, ali bo vlada kaj naredila glede strukturnih problemov v cenovni politiki in odgovor ministrstva glede 380 milijonov, ki je naša komisija vprašala. Ja, hvala lepa. Boš to izpostavil pod točko pobude in vprašanje in bomo skušali razčistiti, ali so odgovori ustrezni ali niso ustrezni. Ni več razprave, dajem na odločanje, na glasovanje, kdo je za to, da se predlagani dnevni red potrdi. Hvala lepa. Ugotavljam, da smo glasovali vsi člani komisije in s tem ugotavljam, da je dnevni red sprejet. Pod točka 1, to je osrednja točka današnje seje, predlog strateškega načrta skupne kmetijske politike za obdobje 2023-2027. Kot sem povedal, smo gradivo dobili smo strani ministrstva sam predlog strateškega načrta, dobili smo pripombe, ki so bile zbrane do 25.11. kot čas za javno obravnavo, javno razpravo in dajanje pripomb. Prejeli smo stališče kmetijsko-gozdarske zbornice, tako da tega gradiva je kar veliko in s tem ugotavljam, da je bilo tudi možnost za nekako dobiti pravi občutek in pa spoznati in pa preučiti ta strateški načrt za 2023-2027 je v dobri veri podana. Zdaj, za današnjo to osrednjo točko smo vabili ministrstvo za kmetijstvo, z nami je minister dr. Jože Podgoršek, ga prav lepo pozdravljam. Z nami je tudi državni sekretar, magister Aleš Irgolič, tudi njega lepo pozdravljam, in pa generalni direktor direktorata za kmetijstvo, gospoda Branka Ravnika, vsem trem lepo pozdrav. In pa vabili smo tudi Kmetijsko-gozdarska zbornica Slovenije, z nami je direktor zbornice, gospod Janez Pirc, tudi njemu lepo pozdrav. Prehajamo kar na samo vsebino. Zdaj najprej bi še neko zadevo spomnil. Dejansko sam strateški načrt se je pripravljal že dlje časa. Prva obravnava, ki smo imeli v komisiji, je bila v avgustu. Do 25. avgusta je bila javna razprava, obravnava. Na komisiji smo pač vse te pripombe in pa načrt obravnavali in sprejeli tudi sklep, če ga preberem, se pravi, sklep se je glasil. Komisija za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano se je seznanila s predlogom strateškega načrta kmetijske politike 2023-2027, ki ga je pripravilo ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano, ter poglavitnimi pripombi iz javne razprave, ki se je zaključila 15.8.2021. Potem je to sklep 2, je pa Komisija za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano poziva ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano, da predlog strateškega načrta skupne kmetijske politike 2023-2027 dopolni oziroma spremeni tudi s predlogi komisije danimi na razpravi. Se pravi, to, kar smo razpravljali, da se vključi tudi v nadaljni razpravi v sam dokument. Seveda potem je bilo v Gornji Radgoni odbor za kmetijstvo, ki je tudi nekako te pripombe povzel, generalno pa več ali manj
pritrdil k strateškemu načrtu. Seveda poti smo drugi dan je bil tudi en protest, kjer se je potem nekako obljubilo 100 milijonov več sredstev, mislim, da predvsem za ta drugi steber, kjer so bila manjkajoča sredstva. Seveda potem pa je ministrstvo postopek, ne vem, bo minister povedal, če sem narobe izrazil, ponovilo in dalo nov, se pravi, novi rok, to je ta pa je 25.11. za ponovne obravnave strateškega načrta in pa dajanje pripomb. In danes smo tukaj na mizo dobili en zbir teh pripomb, ki jih je napravilo ministrstvo. Gre za 23 pripomb. Jaz sem govoril z gospodom Ravnikom, sem rekel, več kot 30 pripomb ne pošiljati, ker jih bo nemogoče. Ključne vsebine dajmo na mizo, dajmo, ki so tudi pomembne za strateški načrt. Zdaj vsaka malenkost pa tudi nima smisla. Jaz mislim, da v 30 pripomb se da povzeti tisto, kar se tudi da in pa je potrebno slovensko kmetijstvo, da se doda ali spremeni k temu strateškemu načrtu. To smo z gradivom dobili, dobili smo sam strateški načrt, dobili smo pa tudi pripombe kmetijsko-gozdarske zbornice in te pripombe so tudi nekako zajete v teh pripombah, ker sem šel čez, pa sem pogledal, da so predvsej teh pripomb je zajetih, kar pa nekako še štrljiven, pa bo tudi direktor izpostavil. To bi je za začetek sam proces, kako je ta, to teklo. Se pravi, je pa stvar taka, da z tem strateškim načrtom gremo k koncu, se pravi, treba bo stvar zaključiti. In dejansko tisto, kar bomo zdaj dogovorili, kar bo minister tudi predstavil, da se sprejemajo kot pripombe, pač se bo vneslo noter. Naslednja zadeva je pa pač to, kar sem že prej tudi rekel, je pa tisto neke vrste borbe za več denarja za posamezne ukrepe znotraj drugega stebra. Jaz bi za začetek prosil gospoda ministra, da predstavi to zadnjo verzijo programa razvoja, se pravi strateškega načrta in pa da tudi potem se izpostavi, katere pripombe so tiste, katere ministrstvo še načrtuje vključiti v načrt in pa potem bomo pa tudi spravili, kaj pa državni svetniki, člani komisije o tem poreče. Gospod minister, beseda je vaša. Hvala lepa, lepo zdrav tudi v mojem imenu, v imenu naše celotne ekipe, ki jo je predsedujoči že naslovil in tudi vseh tistih, ki jih tukaj z nami ni, kajti za tem strateškim načrtom mi verjamite je celotna ekipa, a pa večji del ekipe Ministrstva za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano. Naj uvodoma dopolnim nekaj misli, tudi predsedujočega. Strateški načrt ni pričel nastajati niti z mojim prihodom, niti s prihodom moje predhodnice, ampak je začel nastajati že v času ministra Dejana Židana. Od leta 2018 naprej je bilo narejenih preko 150 različnih dogodkov, delavnic, večina vkljub samo v fizični obliki in manjši del pa zaradi COVID-a v audiovizualni obliki. Tudi prvo javno razpravo smo delali s fizičnimi predstavitvami oziroma en del s kombiniranimi, ampak vendarle tudi na Agri smo imeli zelo široko predstavitev in tako naprej. In narejeno je bilo veliko analiz, strategij, tudi resolucije naša hrana podeželje in naravni viri od leta 2021. Narejena je bila SWOT analiza po posameznih sektorjih in na podlagi tega je nastal ta strateški načrt. Pa kot sem že večkrat dejal, dokler smo se pogovarjali zgolj o vsebini strateškega načrta, smo se hitro poenotili oziroma poedinili, podpirali drug drugega, do trenutka, ko smo začeli govoriti o finančnih sredstvih in finančnih posledicah tega strateškega načrta. No in danes smo tam, ko pa vendarle govorimo o širši sliki strateškega načrta, tudi z nekaterimi finančnimi posledicami ali s previdenimi financami za posamezne ukrepe, posamezne panoge, posamezne sektorje, kakorkoli že temu rečemo. Sedaj pa je ta naloga bistveno težja in to vemo vsi. Na ministrstvu imam, verjemite mi, številne sestanke, sektorske in tako naprej, kjer
In tudi svete za živnerejo, OMD, za kmetijstvo, da ne bom našteval naprej, to kot posvetovalne organe, kjer na koncu pogosto zaključimo z enako dilemo, da se ne znamo odločiti, v kateri smeri razvija strateški načrt, zlasti, kar se tiče finančnega dela. Ker so tudi sektori znotraj sebe neenotni, kaj še liko posedamo skupaj iste različne sektorje. Ravno tako, ko pogledamo tipe kmetijskih gospodarstv, majhne, velike, gorske, ravninske, karkoli že. Načeloma vsi podpiramo majhne kmete, do trenutka, ko jim je treba dati denar. Potem pa te ljubezni ni več. Načeloma vsi podpiramo najtežje pridelovalne pogoje, do trenutka, ko jim je treba nameniti več denarja. Potem tega ni več. Načeloma vsi podpiramo investicije, do trenutka, ko ugotovimo, da pa na drugih investicijah, nekem drugem sektorju denarja zmanjkuje, potem pa te solidarnosti ni več. Tudi sam lahko zatrdim, da verjetno v zadnjih nekaj mesecih je moja čista prioriteta strateški načrt. Kot ministra, kot ekipe, ob predsedovanju, seveda, ki ga imamo na 13 let in pol in pač imamo zdaj to ali srečo, ali smolo, da istočasno delamo obe zadevi. In od velikega šmarna, ko se je zaključila prva javna razprava, torej od 15. augusta naprej, še pred Agro, na Agri, po Agri, do 16. septembra smo imeli, ali pa sem tudi sam izvedel, številne sestanke s ključnimi deležniki. Obe dve zbornici, torej kmetijsko-gozdarska zbornica, zbornica kmetijsko-živilskih podjetij, zadružno zvezo, mladimi in sindikatom. Na nivoju vseh petih plus mi na nivoju posameznika, vseh petih pa posameznika, zato ker smo vedno iskali in se približevali. Iskali smo približevalne predloge v procesu pogajanja. In danes lahko zatrdim, da sem s procesom, ki smo ga vsi deležniki in ki ste ga vsi deležniki vodili skupaj z nami v fazi usklajevanja nekaterih ključnih vsebin izjemno zadovoljen. Kot demokrat, kakorkoli že temu rečemo, sem pristaš pogajanj, sem pristaš iskanja kompromisov. Ne iskanja enostranskih rešitev, ampak iskanja čim bolj zbližanih stališč. In ko smo odhajali 16. septembra iz Kmetijske gozdarske zbornice, kjer smo imeli neko tako zaključeno usklajevanje, niti ne rečem pogajanje, ampak usklajevanje z vsemi petimi deležniki, ob 9. zvečer, ker smo se zmenili, da moramo priti do konca, ker pač lahko se še 2 leti pogajamo, pa če ne bomo imeli cilja, smo vsi odhajali, bom rekel, s smokom v grlu, delno zadovoljni. Kar je v bistvu dobro, ker pomeni, če danes vprašamo vseh teh 5 deležnikov, če so zadovoljni strateškim, bodo verjetno vsi rekli ne, ampak vsak zaradi nečesa drugega. Na koncu kompromis je verjetno tisti, ki daje neko širino temu strateškemu načrtu. Od takrat naprej so seveda potekala nova javna razprava, od 5. do 25. novembra, je v bistvu dobro zaključena in ta teden tečemo zagotovo zaključni krok. Tukaj skupaj z vami, z državnim zborom, s koalicijo in še en sestanek pri predsedniku vlade nas čaka jutri, zato da dorečemo še nekatera ključna vprašanja glede strateškega načrta. In nekako pričakujemo, da bo šel v ponedeljek na vlado po poslovniških rokih, predvidevamo nekako seznanitev vlade 16. ali najkasneje 23. decembra. 23. pa mora biti, ker potem ga moramo poslati komisiji do konca letošnjega leta. To so pa zdaj roki, ki jih bodo mimo grede, ko se pogovarjamo tudi v Bruslu, zato pravim, da imamo ali smolo ali srečo, kot da smo istočasno tudi predsedujoči, vendar je bistveno več informacij kot predsedujoči, kot bi jih imeli sicer in več kontaktov z drugimi državami. In tudi, ko se pogovarjamo na svetu pod točko dnevnega reda strateški načrt, nekako države članice zagotavljajo, da bo naredilo vse, da bodo pravočasno oddale. Torej, na parketu EU-ja ni razmišljanja o kakršnemkoli podaljševanju roka, kajti prvi 2023, ko bo začetek izvajanja novega programskega obdobja, bo jutri tukaj, zato ni časa za podaljšanje in tudi mi kot predsedujoči, mislim, da razumemo tudi vsi, a pa tudi sam kot predsedujoči svetu EU, se ne bom niti usnu dovolj zamujati ta rok. Zato so ti roki težki, zato smo v tem času
delamo, kolikor je pač potrebno, tudi ne gledamo na ure, pravim, da delamo, kolikor je pač potrebno za to zadevo, da ga poskušamo čim bolj uskladiti in ga pripeljati do konca. Toliko o samem procesu in dovolite mi v tem delu res eno veliko zahvalo vsem deležnikom, ki ste, ki so pripomogli k temu, da je ta strateški načrt postal, da, od prve javne razprave do druge javne razprave, zagotovo bistveno boljši, bistveno bolj sprejemljiv za večino deležnikov. Zagotovo pa ne bo povšeči na koncu, ne bo vsem povšeči, ko ga bomo zaključili, ker pač ne more biti. In mislim, da se bo že danes tudi tukaj v razpravi pokazala ta različnost pri razumevanju strateškega načrta in pri iskanju nekaterih rešitev. Toliko o procesu. Zdaj pa še o vsebini, mi dovolite nekaj misli. Strateški načrt, sem se ga verjetno videli, ja, je še debelejši, kot je bil v prvi iteraciji. Dva fascikla. Še enkrat toliko, kot je tukaj na mizi. Kljub temu, da smo v prvi javni razpravi poslušali tudi pripombe, ja, da je predebel, pa je bilo takrat skoraj pol manjši. Zakaj je tako debel sedaj? Zato, ker smo dobili od Evropske komisije template, podlogo, ali kako se že temu reče po slovensko, v katerega je potrebno vnašati podatke za strateški načrt. Torej, vse države članice bodo imele približno enako debelino strateškega načrta. Zato pa smo tudi mi pripravili eno skrajšeno verzijo, ki je bila tudi v tej javni razpravi, zato da res ne rabi vsak dobrat celotnega drobovja strateškega načrta, ampak na podlagi te skrajšene verzije pogleda samo še tisti del podrobnije, ki ga res zanima. In sem prepričan, da je bila ta verzija bolj obvladljiva za večino bralcev, ker je bila krajša, bolj razumljiva. No? Ok, kaj se je dogajalo v tem času od prvega do te javne razprave. Seveda smo se odločili, da prenosa iz prvega stebra na drugi stebr ne bo. Iz dveh preprostih odločitev. Ker bi bilo tveganje pri prenosu sredstev iz neposrednih plačil na drugi stebr, stebr programa razvoja podeželja, preveliko za posamezne skupine kmetijskih gospodarstv. V ta namen smo na Agri predstavili študijo, s katero mislim, da smo na redkih držav Evropske unije, ki smo se lotili tega strateškega načrta sploh na takšen način, pa vendar smo predstavili študijo, ki jo je, oziroma so jo predstavili izvajalci, torej Biotehnička fakulteta, agrarni ekonomisti, ki so jo naredili v ta namen. In ko smo ugotovili, da bi bil prenos 150 milijonov, zelo tvegan za nekatere tipe kmetijskih gospodarstv, prenos 50 milijonov mejen za nekatere tipe, ne več tako zelo tvegan, in na koncu smo se odločili, prenosa ni. Odločitev je bila lažja, zato ker smo se do takrat s predsednikom vlade že uskladila za dodatnih 100 milijonov evrov za drugi steber, kar je bil namen tega prenosa iz prvega v drugi, a ne, okrepiti ta del. Torej, prenosa ni. In tukaj bi rad tudi že uvodoma odgovoril, da pri tem vprašanju smo res poslušali stroko, kar nam nekateri očitajo, da nismo poslušali stroke. Pa tudi pri proizvodno vezanih plačilih smo praktično poslušali in jo še vedno, predvsem stroko. Tam ni bilo prostora za politikanstvo oziroma za zgolj neka čustva, ampak številke, dejstva. Naprej, že nekaj časa, to je že kar nekaj časa, več kot na leto, menim, da je že stara odločitev o tem, da se ukinejo plačilne pravice. In tudi sam ocenjujem, da je to dobra odločitev iz večjih razlogov. Prvič, neposredna plačila postanejo bolj transparentna, predvsem pa bolj korektna, poštena. Torej, za isti hektar dobi vsakdo enako količino sredstev. Po drugi strani pa ukinitev plačilnih pravic za sabo rešuje tudi en drug problem. Problem tako imenovanih navednicah, bomo zdaj rekel, kavč kmetov. Kajti, vemo vsi, da plačilne pravice, kot so zastavljene v tem programskem obdobju, so sicer v enem delu dosegle svoj namen, niso pa dosegle tega, da bi začel delovati trg plačilnih pravic. Kar pomeni, marsikdo je dobil nove hektare v zakup, ni pa dobil plačilnih pravic, iz nacionalne rezerve jih ni mogel pridobiti, razen če ni bil ekološki ali pa če je prvi začenil s kmetijskim gospodarstvom, kot mladi kmet recimo, torej ni mogel dobiti nacionalne rezerve in zato se je s tistim, ki mu je zemljo dal v zakup, enostavno dogovoril, ti vlagi subvencije, jaz bom deloval, pa imamo najemnino urejeno. Ne? Torej, sistem je bil tisti, ki je verjetno mrsi, ki je pripeljal do tega, da imamo danes kakšnega kavč kmeta v Sloveniji.
tistega, ki ne obdeluje, pa vendarle vlaga subvencije. Zato tudi to je bil en od razlogov, zakaj je ukinitev plačilnih pravic, to pa ne pomeni ukinitev neposrednih plačil, da smo zelo eksaktni. Daleč od tega, ostanejo. Potem smo se dogovorili, tudi takrat, tistega 16.9., da je stopna podpore za vse naložbene ukrepe enaka kot v tem programskem obdobju. Torej za večino ukrepov, 30-50%, za podnebne naložbe do 75, za zemljiške operacije, kot so komasacije in pa namakalni sistemi, pa 100% stopna podpore. Torej, tako kot je bilo sedaj, pa moram se dopolniti pred 8. Spremembo programa razvoja podeželja, ker takrat smo nekatere dvigovali. Torej, brez tih dvigovanj. No in pri tem stopni podpore smo imeli zelo različna mnenja. Nekateri bi imeli višjo, nekateri bi imeli še nižjo, iz zelo razumljivih razlogov, med drugim tudi to, da večje število kmetijskih gospodarstv lahko dobi podporo in pa da na drugi strani tudi s temi podporami umetno ne držimo nekaterih strojev, naprav, ki jih kmetje, s katerimi kmetje kandidirajo za posamezna sredstva. No, takrat smo se tudi dogovorili, da vračamo integrirano pridelavo v novo programsko obdobje kot KOPOP ukrep in to je v strateškem načrtu vključeno in ga bomo tudi pripeljali do konca. Veliko govora je bilo o hranitvenem kmetijstvu. Zaradi zelo deljenih mnenj stroke, ne politike, ne ministrstva, eni zelo podpirajo hranitveno kmetijstvo, eni so izrazito proti, smo se na koncu odločili za neko salomonsko rešitev. Pa tudi menim, da smo s tem potešili večino apetitov in sicer na način, da ne gremo s celotno intervencijo ohranitvenega kmetijstva, ampak s posameznimi ukrepi, torej ozelenitev, brez oranja in tako naprej, kar naj bi ohranitveno kmetijstvo zagovarjalo. Tako je en delček v KOPOP-u kot en delček v SOP-u, torej v prvem stebru, sedaj do tja še pridemo. Pri ekološkem kmetijstvu ostajamo na visoki ambiciji, 18%, jaz mislim, da je to, da smo sposobni, še posebej zaradi tega, ker v strateškem načrtu imamo novo intervencijo, ki se ji reče ekoregije. Namo tako dvigujemo sredstva za ekološko kmetijstvo, če jih imamo sedaj na letnem nivoju okoli 9,5 milijona, je v strateškem načrtu predvidenih 14,5 milijona na leto za ekološko kmetijstvo. Torej bo teh sredstv bistveno več. In zato tudi verjamemo, da ta cilj res lahko dosežemo. Na proizvodno vezana plačila sem vrzel čist na konc. Degresija ali kapica na neposrednih plačilih je bilo stalno vprašanje vseh nas. Menim, da smo naredili konkreten premik in ga tudi s cmokom v grlu, kot sem že dejal 16. septembra na zbornici zaključili. In sicer seveda so nekateri želeli kapico pri 100.000 evrih. To pomeni, za vse tiste, ki imajo več kot 100.000 evrov neposrednih plačil, bi bilo tam konec. Res. Zbornica kmetijsko-živilskih podjetij je želela ravno obratno. Bistveno manjši učinek na neposredna plačila. No in na koncu smo iz vseh teh debat prišli do degresije, ne več do omejitve, ampak do zmanjšanja nad 60.000 evri, kar pomeni že tudi na malo manjših kmetijah, kot smo mislili najprej pri kapici, pri 100.000 evrih neposrednih plačil, to so še vedno velike kmetije, mimo grede. Tudi na 60.000 neposrednih, to so zelo velike kmetije. In je letni učinek okoli 1,3 milijone. Premešanja sredstev iz, torej od največjih kmetijskih gospodarstv na prve hektare. Vsaka država članica mora narediti prerasporeditev od največjih k najmanjšim. Način, kako to naredimo, je pa odvisno od države članice. In to je en del tega, en del je, kot smo že omenili, ukinitev plačilnih pravic, tudi to ima nek prerasporeditveni učinek k prvim hektarom. Drug je ta, kot smo že rekli, mislim, da s tem delom že skoraj pokrivamo tistih obveznih 5% prerasporeditvenih plačil od največjih k najmanjših. Torej, to je zaveza, to moramo narediti. Pot, pa sem že dejal, je pač naša. No in tam smo se odločili za to zadevo. Enako kot s to degresijo smo se odločili tudi za degresijo na OMD-ju. Prvotna ideja je bila tudi sveta za OMD, območja z omejenimi dejavniki. Mimo grede Slovenija ima 3/4 Slovenije je na območjih z omejenimi dejavniki, torej so res težki pridelovalni pogoji, zgolj 1/4 Slovenije je izven teh območij. No in na teh območjih z omejenimi dejavniki je bila prvotna ideja, da se
postavi začetek degresije na 30 hektarjih in kapica na 70 hektarjih. Torej, tist 71 hektar nima več plačil OMD. Potem smo se vendar usklajevali, ker pobude drugih so bile, da bi z degresijo šele začeli na 70 hektarjih, skratka, kakorkoli. Padla je na koncu kompromisna odločitev, da gremo z degresijo od 50 hektarjev naprej in da tudi tukaj ne končamo s kapico, ampak za enakim deležom kot pri degresiji, pri neposrednih plačilih, 40%. To je tist padec, glede na višino hektarov. Nikoli pa ni reza. Potem smo se dogovorili za maksimalen znesek v celotnem programskem obdobju za investicije na upravičenca, ki je enak za vse, ne glede na velikost, ne glede na tip, na 800 tisoč evrov. V tem programskem obdobju je za kmetije 500 tisoč, za podjetja 1 750 000. Torej, tudi to je dogovor za to, da vendarle omogočimo večjemu številu kmetij, družinskih kmetij, za to, da dobijo sredstva za investiranje, da lahko sredstvi se prilagajajo novim zahtevam. Pri živilsko-predelovalnemu sektorju pa ostajamo na bistveno višjih teh zneskih, torej za kmetije in mikropodjetja 1,5 milijona, za mala podjetja 3 milijone in za srednja in velika 5 milijonov. Kajti vemo, nek velik živilsko-predelovalni obrat, neka modernizacija pomeni res velike finančne vložke in to je bilo tudi dogovorjeno. Zelo smo racionalizirali same intervencije, kot ste verjetno videli, iz, mislim, da skoraj 50 na prvi javni razpravi smo še zdaj na 30 različnih intervencij v tej. 29 plus 1 smo dodali popašenost tam, kjer je divjadi veliko in dela škodo zaradi popašenosti. Tako da smo tudi v tem delu prisluhnili praktično pobudam, ki ste jih dali. Umaknili smo nekatere intervencije, ki se lahko pokrivajo iz drugih iz drugih fondov, ne, kot je, ne vem, ARSO pokriva zaščito proti zverem, torej ograje, torej mi ne rabimo tega plačevače iz naših fondov, ravno tako na MOP-u lahko rešujejo hudournike, kot smo imeli mi tudi nekaj sredstev za ta namen namenjeno v našem delu, torej ta del smo vrnili tja, skratka, šli smo v čisto racionalizacijo. Ravno tako smo, če se spomnite, takrat na Agri tudi operirali z nekaterimi številkami. Aha, številkami, ki so določile tudi proizvodno vezana plačila, da ne pozabim tudi tega. In na Agri smo, je bila tudi moja obljuba, da se bomo o proizvodno vezanih plačilih pogovarjali zgolj na podlagi dejstev številk, ne na podlagi politike ali agresivnosti posameznega sektorja. Ker če smo na podlagi teh dveh zadnjih dveh argumentov, pa se mi nikoli ne bomo zvonili. Številke so bile zelo jasne. Zopet ekipa slovenskih agrarnih ekonomistov pod vodstvom profesorja Rjavca, če mene vprašate, verjetno boljših nimamo, ne, ki so izdelali te izračune, so pripravili podlago, predvsem, ko smo ugotavljali, kateri sektori so v težavah. Pa vedno te rekli, da so vsi v težavah. Verjetno v tem trenutku res. Ampak za proizvodno vezana plačila lahko država članica nameni sredstva zgolj sektorjem, ki so v izrazitih težavah. In tukaj je kalkulacija agrarnih ekonomistov pokazala jasno stališče oziroma izračune, da so 4 sektorji v največjih težavah. Krave, dojilje, mleko v gorskih in hribovskih območjih, torej krave, mlečna prireja v gorskih in hribovskih območjih, pitanje govedi in pa drobnica. Potem je bil konkreten odboj, potem mislim, da je bilo sadje, potem zelenjava in potem žita, ki je bilo vedno vprašanje, zakaj ni žit med proizvodno vezanimi plačili. In tudi sam sem že nekaj rekel, morda jih lahko zdaj napišemo nazaj v strateški načrt, pa verjemite mi februarja jih bomo mogli omakniti, ker jih komisija ne bo spustila čez. Ker na podlagi teh podatkov, ki jih imamo, in tudi v Evropski uniji v tem trenutku pridelava žit ni sektor v težavah. Je so živinorejski, tudi zaradi aktualnih cen in tako naprej, bistveno živinorejski sektori v bistveno večjih težavah kot pa rastlinski del. Tudi komisija, ki je predstavljala novembra na svetu podatke o stanjih na trgih, je to absolutno dokazuje. Torej, to so zdaj, kar se tiče teh nekaterih odločitev. Zdaj vam mi dovolite še par besed, da bomo lažje vedeli, ko se bomo tudi v nadaljevanju, ko bomo razpravljali o nekaterih predlogih, učinkih, tudi dodatnih nacionalnih sredstvih, sem prepričan, da bomo tudi o tem rekli kakšno besedo. Smo zares pripravili takšen res kratek PowerPoint predstavitev, pa predlagam, da jo kar skupaj malo pogledamo.
Pa ne zato, ker bi hotel karkoli, kogarkoli učiti, jaz sem prepričan, da vas večina pozna. Ampak vendarle, da bomo lahko bolj eksaktni. Torej, strateški načrt, oziroma skupna kmetijska politika Republike Slovenije, ne, v to skupno kmetijsko politiko sta v tem finančnem delu ali pa strateškem načrtu vključena dva ključna stebra. Prvi steber, ki jim rečemo tudi neposredna plačila, in drugi steber, ki jim rečemo tudi steber programa razvoja podeželja. Zakaj to želim izpostaviti zelo jasno? Zato, ker bi rad odgovoril na eno ključno vprašanje. Ali lahko z nacionalnimi sredstvi dodajemo vrednost, ker ko bomo šli malo kasneje na proizvodno vezana plačila po teh številkah, boste videli, da se nekatere vrednosti majhne. Ampak rad bi podaril samo to. Prvi steber je glede na tudi svetovni trgovinski sporazum, velja za celotno Evropo, ne samo za Republiko Slovenijo, financiran izključno iz EU sredstev. Isključno iz EU sredstev. In ne moramo nacionalnih sredstev dodajati na prvi steber. V prvem stebru, kot boste videli kasneje, bom šel kasneje na ta prvi steber. Torej, drugi steber je pa tist, in prvi steber, ok, prvi steber v Sloveniji je vreden 688 milijonov za petletno obdobje, kdaj ne govorimo več o sedemletnem, ne, ker smo že dve leti imamo prehodnega, da ne bo kdo mi navrgu, da smo šli iz 1,8 milijona, kot je bilo predvideno za celotno programsko obdobje, na bistveno manj. Še vedno velja 1,8 milijona za vseh sedem let, ampak zdaj dve leti črpamo nov denar, stara pravila in je brez veze, se o njemi pogovarjamo. Torej, 688 milijonov je vreden prvi steber. Od tega neposredna plačila 657 milijonov. Ta procent je vredno napačen. A jo, celote, ok. 657 milijonov so vredna neposredna plačila, to je praktično enako kot v tem programskem obdobju. To so tista neposredna plačila, ki jih bodo dobila kmetijska gospodarstva. Vsa kmetije, ki obdelujejo zemljišča, vezane na enoto površine, pa pri proizvodno vezanih plačilih na žival. Potem k temu dodamo še vinski sektor, 24 milijonov, pa čebelarski sektor, 6 milijonov pa pol, to so pa specifične intervencije, ki ali jih porabimo za ta namen, ali pa jih pustimo v Bruslo, torej te sredstva ne moramo prenašati drugam. Drugi steber je vreden, zaokružujem, okoli 550 milijonov EU sredstev, k temu moramo tako ali tako dodati nacionalno udeležbo, ki pa je tukaj obvezna, v višini okoli 230 milijonov, zakaj okoli? Zato, ker bo nacionalna udeležba odvisna od vzhodne in zahodne kohezijske regije. Zdaj težko ocenjujemo, koliko kmetij na vzhodu in zahodu bo uspešnih, ali pa kmetijskih gospodarstv bo uspešnih na razpise, zato je to ocena. In v strateškem načrtu smo že v finančnem delu prikazali dodatnih 100 milijonov nacionalnih sredstev. Torej 230 že tako ali tako in 100 dodatnih, kot smo tudi na Agri že podali, kot sem tudi na Agri že podal to informacijo in za katero sva s predsednikom vlade tudi uspela doseči ta dogovor. Jaz se pa vrnemo na prvi steber. Sej, jaz res prosim, da ne mi reči, da sem kot učitelj, ker nekoga učim, ampak res bi rad razložil, da bomo vsi razumeli na koncu, ko se je potem bistveno lažje pogovarjati. Do zdaj se mi je to vedno obrestovalo. Prvi steber, prvi del je 63% pomeni osnovna dohodkovna podpora za trajnost, to so neposredna plačila, ki jih namenjamo za vsak hektar in tako naprej. Še številki boste malo kasneje videli, ko bomo delali še neko drugo simulacijo. Potem je obvezna zamejitev za podnebje in okolje. V tej sliki imate samo še 15,4% tega dela. To je SOPO, ki mu rečemo SOPO, schema za okolje in podnebje. Kljub temu, da Evropska komisija zahteva od vsake države članice 25% teh sredstev. Pa vendarle, ker računamo, da bomo bolj ambiciozni na okoljskih vsebinah v drugem stebru, v stebru programa razvoja podeželja, računamo na to, da bomo lahko uveljavljali rabat. In to vključuje zdaj ta rabat. Največji možni, ki ga lahko uveljavljamo. Kar pomeni, da bomo morali v drugem stebru finančno naslavljati vsebine povezane z okoljem. To ne pomeni, da mi rabat uveljavljamo v drugem stebru, pa ne bomo financirali ukrepov, ki so pomembni za okolje. Ampak smo se na koncu odločili, bolj ko ne skupaj, čeprav strateški načrt je drugačen, ampak bom tudi to na koncu razložil. 5% namenjamo do obvezni dohodkovni prerazporeditvi, torej za manjše kmetije, 13%, to je največ, kar lahko, je proizvodno vezanih plačil, 2% je proizvodno vezanih plačil za beljakovinsko komponento, ki je ločena, in 1% za mlade kmete.
Poglejmo še spodnje preglednice. Proizvodno vezana plačila na levi imamo za novo programsko obdobje, na desni spodna preglednica za obstoječe. Predlagali smo nekako takšno razdelitev. Proizvodno vezana plačila za govedo, moške in ženske živali 4,4%, za mleko v gorskih območjih 2,9% te ovojnice, dojilje 4,9% in drobnica 0,8%. Skupaj je to 13%, največ dovoljenih. Več kot to ne moramo narediti. Niti z nacionalnimi sredstvi ne moramo tega dela ukrepiti. No in ko smo na Agri govorili, da bi predstavil, zakaj prihaja do nekaterih razlik v izračunih. Če se spomnimo, smo na Agri govorili o proizvodno vezanih plačilih za govedo, kje smo imeli v mislih samo tako, kot je bilo že nekdaj, samo moške živali, in je bila cena določena podpora okoli 100 evrov na žival. No, potem smo se na podlagi pobud sektorja dogovorili, da damo tudi ženske živali noter. Seveda je potem proizvodno vezana podpora za govedo na enoto padla, na kak 60, mislim, nekaj tazga. No, potem smo na zbornici takrat 16.9. sedeli skupaj in iskali način, kako pa to vendarle malo dvigant na višji nivo, ker dodatnih sredstev ne moramo dati. Razen, če sektorje ostale ven zmečemo, ne? Da prerasporedimo ta sredstva. Pa smo se odločili, da gremo v IK, v izbrano kakovost v tem delu. In jaz sem bil vesel, da se je sektor odločil za to, da bo tudi preko proizvodno vezanih plačil dodatno podpiral izbrano kakovost, ki jo s pridom in hvala Bogu nam pomagajo pri promociji tudi trgovske verige. To mora biti iskreni in pošteni. In pri tem je prišla ta cena 87 evrov na žival, izbrana kakovost. Okoli 66 tisoč živali v Sloveniji rojenih in tudi v Sloveniji zaklanih. In rejenih, seveda. No, pri usklajevanju, na zadnjem usklajevanju tudi na svetu zbornice je pa prišlo seveda do drugačnega mišljenja, da moramo podpreti tudi živali za mesno pridelavo, ki ne dosegajo standarda izbrane kakovosti. To sicer res lahko sprejemam, nimamo težav, smo tudi rekli, da naredimo, če se prav spomnim, neko različno višino, IK ena višina, brez IK polovična višina podpore. To načeloma mislim, da bi znali tudi zagovarjati na Evropski komisiji. Ampak potem ne bo več zneska 87, ampak bo bistveno nižji. Bo morda 60, pa za brez IK samo še 30. Torej, želim povedati, da vsaka sprememba vsebine pomeni sprememba številk. To je pri primeru proizvodno vezanih plačil. Kaj lahko naredimo, da bi povečali pri enem sektorju, drugim moramo vzeti? Ali pa celo enega izključiti, da lahko ta sredstva prerasporedimo? Drugih nacionalnih sredstev, ponavljam, v tem delu ni. Jih ne moramo naložiti, ne smemo. Nobena država v Evropski uniji tega ne sme narediti. Skladno sem že prepovedal s trgovinskim sporazumom. Zdaj, če obrnemo na drugo stran, to je pa steber 2, program razvoja podeželja. Ta steber je pa tisti, ki ga pa lahko dolagamo z nacionalnimi sredstvi, oziroma, kot ste uvodoma slišali, ga celo more Republika Slovenija podpreti s obvezno lastno udeležbo. To je pa ta drug steber, o katerem se zdaj pogovarjamo, o katerem so tako plačila za območja z omejenimi dejavniki, plačila za KOPOP ukrepe, za naložbe in male kmete, tehnična pomoč, lider, informiranje, prenos znanja in tako naprej. Zdaj ne bom se loteval čisto posameznih števil, ker ste verjetno jih videli v samem tem strateškem načrtu, pa samo nekaj informacij. Za KOPOP je v tem trenutku namenjenih 44 milijonov na leto. Za OMD je namenjenih 44 milijonov na leto. Za KOPOP okoli 25 milijonov na leto. 24, hvala. Na leto. Za ekološko kmetijstvo, kot sem že dejal, okoli 14 milijonov pa pol na leto. V bistvu več kot v tem programskem obdobju. Za ključne investicije je namenjenih okoli 160 milijonov evrov. Katere pa so ključne investicije, ki želimo maksimalno podpreti? Okoli 50 milijonov je namenjenih dobrobiti živali, torej prestrukturiranju kmetij, ob dejstvu, da je okoli 59 milijonov namenjenih za dobrobit živali, za sam ukrep. Ok, sam osnovni ukrep, za večje izpuste in tako naprej, za investicije dodatnih 50 milijonov.
za prilagajanje na podnebne spremembe, skupaj z namakalnimi sistemi in tako naprej, ponovno okoli 50 milijonov. Torej veliki namakalni sistemi, mreže proti toči, rastlinjaki in tako naprej. In 60 milijonov za modernizacijo in digitalizacijo kmetijskega in živilsko-predelovalnega sektorja. To so ključni trije finančni ukrepi, ki jih izvajamo. Dodali smo finančne inštrumente, okoli 10 milijonov. V tem trenutku in za 7 milijoni lahko pokrijemo manjšo skupino. Mi smo računali, da mlade kmete, ki šele vstopajo, ki nimajo nekih bančnih kritij in tako naprej, torej pri njih so finančni inštrumenti izjemno pomembni. Zato rabimo enih 10 milijonov. Ostalega ne bom našteval naprej. Skratka, finančni inštrumenti so tokrat prvič vključeni v strateški načrt, do zdaj jih nismo izvajali. Prvič uvajamo tudi Natura plačila, Natura 2000 plačila, uvajamo plačila posebno intervencijo za popašenost, kot sem že dejal, in to je vse v tem drugem stebru. In ta drug steber pa je raztegljiv, to pa drži. Z njim pa lahko z dodatnimi nacionalnimi sredstvi naredimo še marsikaj. Zdaj bi se dotaknil samo še zadnjega, te zadnje tabelice s sliksami, z številkami. Kajti tudi zdaj poslušamo očitke, da smo znižali dohodkovno podporo za trajnost oziroma temu rečemo osnovno plačilo subvencijo na hektar iz 190 na agri na 156, ker je zdaj v strateškem načrtu. To osnovno plačilo je odvisno od vseh ostalih številk spodaj pod tem delom. In sicer, zakaj smo to naredili? Ko smo šli mi v prvo javno razpravo, smo dali v SOPO ukrepe prvega stebra, schemo za okolje in podnebje, mislim, da 12 ali 11 intervencij. Vse skupine, torej tisti, ki imajo trajne nasade, ki imajo njive, ki imajo travnike, so nas nagovarjale k novim in novim in novim ukrepom za SOPO. In na koncu smo se odločili in tudi kolega direktor Brane Ravnik je na koncu vzel zadevo pod pazduho, šel na zbornico, skupaj smo se usklajevali tudi z obema univerzama in naredili nabor ukrepov, ki so jih predlagali. In smo prišli na 29 ukrepov SOPO, za katero lahko namenimo samo 25% prvega, no, lahko več, ampak potem še bolj znižamo osnovno dohodkovno podporo, ampak najmanj 25%, mi smo jo znižali za rabat, da se spomnimo. In če smo želeli 29 ukrepov finančno vrednotati vsaj za nekaj 10 evrov na hektar, potem rabimo vseh 25% teh sredstev. To pomeni vseh 32 milijonov na leto. Na sprotnem primeru bomo prišli na intervencije, ki bo vredne 15, 10, 7 evrov. Nobena kmetijsko gospodarstvo ne bo šel izvajati dodatnih ukrepov, kajti to so ukrepi, za katere mora kmetija narediti nekaj več. To so ukrepi, ki spodbujajo trajnostno rabo kmetijskih, teh naših naravnih virov in če ste si pogledali gradivo, potem približno veste, v katero smer grejo te ukrepi. No in ker smo poslušali vas, vsebince, strokovnjake, to ni bila ne moja odločitev, ne odločitev nas, ampak vas, smo naredili nabor 29 ukrepov, zato namenili sredstva, ki smo jih lahko vzeli izključno iz postavke osnovnih plačil. Ni drugih. Zdaj pa govorimo spet o prvem stebru, ker nacionalnih sredstev ni. Razen, če bi rekli, da ne gremo proizvodno vezanih plačil dela, tudi to je možnost, ker proizvodno vezana plačila niso obvezna, ampak mislim, da to ni dobro. Torej smo to naredili izključno iz tega dela. No, sedaj smo se vendarle, potem tudi na svetu zbornice na koncu, vendarle mislim, da so nas te številke malo strezenle, ne? In zato pravim, da mi je žal za vsako številko, ko smo jih dali ven, brez da se nismo vsebini izmenili. Kajti poslušal sem jih, zakaj smo bika iz 100 evrov šli na 60, poslušal jih zdaj, zakaj smo šli iz 190 na 156, pri vrednostih, da je minister ne vem kam nek denar dal, nič ga ni dal. Prerazporedil ga je glede na spremembo vsebine, ki ste jo vi zahtevali, kot, a pa deležniki zahtevali kot sogovorniki v tem delu. Samo to smo naredili. No in zdaj se vračamo nazaj. Ravno tako pri prerazporeditvenem plačilu smo najprej rekli, da gremo samo na tiste kmetije, ki imajo do 8,2 hektara, potem je tudi padla odločitev, da prvi hektari morajo biti bolj plačani za vse kmetije. Tudi pan Vita bo imela 8,2 hektara plačana više, kot vse ostale hektare. In to nam vse pomeni, potem vpliva na ostale kalkulacije. No in sedaj smo, mislim, da se odločili, da gremo pri teh ukrepih SOPO v prvem stebru na
smo iz 7 ukrepov na travinju šli na 3, pri njivah iz 10, mislim, da je predlog 5, in na trajnih nasadih iz 11 na 5 in tiste za krajino smo prečrtali. Torej jih imamo zdaj 13. Naj omenim, da jih imajo nekatere sosednje države bistveno manj. 3, 4, 5, 6 za vse. Ok, mi smo šli na 13. S tem smo tako zmanjšali število ukrepov, da bodo kljub rabatu, ki ga bomo upoštevali, lahko vredni nekaj 10 evrov, da bodo zanimive za kmetije. Kaj ti vedeti pa moramo, da ta denar moramo, kljub temu, da ga še tako, če naredimo še tako razpršen ukrep, na koncu mora biti zanimiv za kmetije, kajti to je za kmetijo prostovoljno. One se vstopijo ali ne vstopijo v ta del, za državo je pa obvezno. In če mi teh sredstev ne pokoristimo, ostanejo v Bruslu, jih ne moramo razporediti drugam. Torej so neporabljena sredstva. In zato mora biti ukrepi vsaj takšni, tukaj pa se res zahvaljujem predvsem svetovalni službi, ker ima občutek, zbornici, ker ima občutek, kateri ukrepi, kakšni so tisti, ki bi se lahko izvajali, da bi bili sprejemljivi za kmete, za kakšen denar in tako naprej. Skratka, to je, mislim, da je bila taka kar ena ocena, ki je bila zdaj na konc sprejeta. In zdaj smo, ko smo prerazporeditveno plačilo dali za vse kmetije, ne samo najmanjše, za vse, in ko smo zmanjšali število ukrepov, SOPO, smo prišli nazaj na 184 evrov na osnovno plačilo na enoto površine. No in s tem bi tudi zaključil, kajti s tem sem res sem bil malo daljši, jaz upam, da ne predolg, da smo, ker mislim, da je prav, da poskušamo ta strateški načrt, ki je tako debel, poskušati čim bolj razumeti. V tej zadnji preglednici imate napisan, na levi strani je trenutni izračun, tukaj je tudi v strateškem načrtu, ta malo bolj zelenkast je pa predlog, ki smo ga na koncu, mislim, za katerega smo se bolj kot ne dogovorili in ga bomo tudi popravili v strateškem načrtu do konca samega izvajanja. Torej, to sem želel podariti zato, da vidimo, da vsaka sprememba vsebine na koncu za sabo potegne spremembo številk. In seveda bi bilo bistveno lažje se odločati na podlagi, ne vem česa, kalkulatorjev in številk in tako naprej, ampak je to preoptimistično, dokler nismo vsebini dogovorjeni. In strateški načrt ne bi bil vsebinski strateški načrt. Mi ga pa prevečkrat pogledamo skozi oči finančnih sredstev za posamezno kmetijsko gospodarstvo. Za ukinjanjem zgodovine prihaja do prerazporeditev. In verjetno bo se tudi danes govorilo o tem, da ena kmetija zgubla, druga kmetija zgubla, tretja kmetija zgubla. Na drugi strani kmetije pridobivajo. Vsa neposredna plačila so izplačena kmetijskim gospodarstvom. Gre za prerazporeditev. Bi pa želel samo zaključiti z mislijo, da je študija biotehniške fakultete pokazala, da kljub tej prerazporeditvi, brez premeščanja, kot sem uvodoma rekel, iz prvega drugi steber, nobenega kmetijskega gospodarstva resno ne ogrožamo. Nobenega tipa kmetijskih gospodarstv resno ne ogrožamo. Torej, res, da se nekaterim pozna, morda nekaj tisoč evrov manj subvencij, vendar pri prometu, pri obsegu, ki jih posamezne kmetijske gospodarstva imajo, to resno ne vpliva na samo delovanje kmetije. Na drugi strani pa tudi nekatera kmetijska gospodarstva pridobivajo. Še enkrat ponavljam, da gremo samo na enotno plačilo, to pomeni ukinitev plačila, njiva je posod enako vredna, travnik je posod enako vreden, dodajemo območje z omejenimi dejavniki glede na točke, torej bolj staren travnik je več vreden kot bolj ravninski, dobi dodatna sredstva in potem dodajemo še proizvodno vezana plačila za sektori, ki so v težavah. Naj zaključim res mislijo, za proizvodno vezana plačila smo dogovoreni, da se še pred začetkom izvajanja, torej čez eno leto, ponovno preverijo sektori izračuni, in koliko bo kalkulacija drugačna, gremo lahko v spremembo programa razvoja podeželja, zamenjamo sektorje, ni noben problem. Za proizvodno vezana plačila. To je živa stvar, celoten strateški dokument je živ dokument, ga lahko tekom izvajanja v enem delu še korigiramo, to načeloma ni taka težava, seveda, ampak samo na podlagi dejstev in kalkulacij, ne na podlagi čustev in politike. Predsedujoči, hvala lepa, pa se upravičujem, ker sem bil daljši, kot sva se zmenila, ampak se to skor ne da hitreje povedati. Hvala. Ja, hvala lepa, gospod minister. Se na konc koncu, če smo bili pozorni, je tudi bilo nekako zanimivo. Zanimivo predvsem iz tega vidika, kajti jaz sem razumel, da v vaši predstavitvi so že zajeta ti predlogi, ki so bili podani, ne? Ko sem prej, ki jih imamo tukaj kot predloge, ki so bili dani v javni razpravi. Tako da iz tega dela
je nekako še ta povzetek. Seveda, finančni učink prvih izplačil bo šele čez dve leti. To prvih bo šele čez dve leti, zato tudi zdaj zelo malo drugače gledamo na to zadevo, kot je. Zdaj, mogoče bo predstavnik zbornice, direktor, ki rekel krog tega, ki je bilo veliko govora prej o posameznih izračunih na kmetijo. Je pa tudi minister že vmes povedal, da predvsem v tem zadnjem delu, da do kakšnih negativnih velikih razlik ne bi smel prihajati. Razen v posameznih primerih, kjer gre za res eksplicitne zadeve. Zdaj bi še ena stvar tukaj izpostavili pri tej zadevi, da ta denar, zdaj kukor smo tukaj, imamo na mizel in kar je bilo povedano. Ne? Se pravi, v prvem stebru je možno, se pravi, edino, kar bo v prihodnje možno še spreminjati, so proizvodno vezana plačila. Če bi zapadl neki sektor v krizo, to se je v preteklosti dogajalo, ko smo prišli, ne vem, pri sadjarstvu do velikih kriz, da se je potem naredila znotraj prerasporeditev ali pa zamenil se je pač ta del, kaj bo proizvodno... Drobnice so prišle. Pa drobnice so prišle prve, ja, notri v tem delu. Tako da tukaj se še da nekaj, če bo do tega prišlo, bo pa prav gotovo, kajti ta finančni učink bo šele čez leta in kaj bo takrat v krizi, če ne, lahko se zgodi, da vse, ne, na konc koncu, ali pa tudi nič. V glavnem zanima me stališče Kmetijsko gozdarske zbornice. Minister je večkrat omenil, da ste bili na velikokrat skupaj usklajevali, dogovorili in me zanima, kakšno je vaše stališče. Gospod Pirc, beseda je vaša. Hvala za besedo. Lepo pozdravljeni vsi člani komisije, minister, državni sekretar in pa generalni direktor. Najprej opravičujem predsednika, ki je bil nujno zadržan in je odsoten, tako da sem tukaj zdaj se jaz udeležil tele vaše komisije, da nakratko predstavim stališče zbornice. Samo dogajanje in pa sam potek je minister zelo lepo predstavil tudi, kako se je to v tem času odvijalo, tako da bi jaz kar šel na ta zaključek, oziroma naše pripombe kot zbornice, ki smo jih sprejeli na svetu in tudi posredovali drugi javni razpravi, smo vam poslali, mislim, da ste vsi dobili z gradivom, tako da ne bi izgubljal časa z branjem, jaz bi se bolj osredotočil na to stanje trenutno, kjer smo, ta javna razprava oziroma priprava tega strateškega načrta sovpada s trenutnim stanjem, ki je v kmetijstvu, se pravi, ki je težko, ki je vsak dan težje v kmetijstvu, vidimo, da po izračunih Kmetijskega inštituta, ki je bil zadnjič na posvetu, Kmetijsko svetovalne službe predstavljen faktorski dohodek se je bistvo prepolovil. Govorimo o letošnjem letu, da bo dohodkovno je najslabših v zadnjih treh, v zadnjih desetih letih. To mislim, da je vse subvencije so, oziroma neposredna plačila, ukrepi kmetijske politike, zelo pomemben vir dohodka, seveda na posameznih kmetijah, ni pa ključena, še vedno so tle, se pravi, odkupne cene, in pa predvsem cene repromaterialov trenutno, tako da to poznate. Razmere so, da se pač mladi in pa tudi drugi odločajo za to dejavnost težke in ni to ključno. Je pa zelo pomembno tudi ta dokument, da bo dal odzive ali pa prave smeritve za kmetije tudi prihodne. Še ena stvar, na katero bi pač opozoril, govorimo o družinskih kmetijah oziroma na kmetijah, kjer so delovna mesta. To se nam z leti vztrajno zmanjšuje. Zdaj po teh podatkih se pravi 230 delovnih mest oziroma kmečko zavarovanih na kmetijah je vsako leto manj, se pravi ta trend bi bil potrebno ustaviti in pričakujemo, da bo ta strateški načrt dal nek odgovor, se pravi predvsem govorimo na tem investicijskem delu, na tem prestrukturiranju novih tehnologijah, na prilagajanju podnebnih spremembah, dobrobit živali. To, kar mislim, da je kar velik poudarek za enkrat noter, seveda pa pričakujemo tudi veliko še od jutrošnjega sestanka, kot je že minister povedal, dejstvo je, da vsak evro, ki bo strani države, ga bodo kmetje oplemenitili s svojimi 3 evri vložka lastenga, tako da pri vseh teh investicijah moramo povedati, da so kmetje veliko pripravljeni vložiti. Na zadnji razpis je bilo veliko vlog, ki so bile zaradi
pomankanje sredstev zavarjene. Če samo zadnji razpis pogledamo, ne vem, 20 vlog je bilo dobrenih, 90 je bilo zavarjenih. Koliko je še takih kmetij, ki bi bile pripravljene, pa niso niti pripravili dokumentacije. Tako da bo treba to stopno podpore, kar je bilo že prej izraženo v procentih sofinanciranje posameznih investicij, trezno pač premisliti in zapisati tisto, da bo dejansko spodbujala, da bodo investicije šle tam, kjer so razvoj kmetije gre naprej in da bodo dosegli svoj namen. Zdaj, na sam dokument sveda zbornici smo določene v prvi javni razpravi, smo dali pripombe, so upoštevane, minister jih je že povzel, kar nekaj naših zahtev ali pa predlogov je bilo vključeno, se pravi, tiste, ki smo pa zdaj na podlagi tega dokumenta v drugih razpravih smo vam tudi posredovali, te ključne so, se pravi, da dobimo, da je v kmetije pride čim več sredstev z manj dodatnimi nalogami, zavedamo se, da so pa COP ukrepi, to so dogovorjene ukrepi na ravni EU, zeleni dogovor, mimo tega ne moremo, ampak mislim, da smo dobro, tako kot je minister že povedal, skupaj s strokovnimi službami pripravili nekako ukrepe, kjer bodo čim lažje ali pa učinkoviti, izvedljivi za kmetije, da bodo lahko do teh sredstev tudi v prihodnje prišli. Kmetije je pa res, da te naše javne razprave v okviru organov in po vseh odborov na zbornici. Je pač čisto prvo vprašanje, koliko je teh sredstev, koliko je na tem ukrepu, ne? In je to v luči članov zbornice, se pravi kmetov, je njih je v prvi vrsti to zanimalo. Ne? Seveda se strinjam, da je potrebno dogovoriti okvir, pogoje in tako naprej, ampak to je največje pričakovanje, največji manko bil, kaj lahko posamezni kmet za svojo kmetijo pričakuje v prihodnje in to je tudi pomembno. Jaz mislim, da ta odgovor je pač potreba dati še posebej v primeru, da kmetije želijo investirati, razvijati, jo predati mladim prevzemnikom. Sploh mladi, ki se danes odločijo za prevzem kmetije, mora vedeti, kaj lahko pričakuje v prihodnje in jaz mislim, da bomo uspešno lahko, če bomo le še dobili nekaj dodatnih sredstev na drugi steber razvoja podeželja, kar je nujno, se pravi tako za dobrobit živali, pomoč z omejenimi dejavniki in pa predvsem investicije. No. Investicijska sredstva, tako kot sem že povedal, vsak milijon evrov je vsekakor dobrodošel, moramo pohvaliti pač odziv ministra in pa predsednika vlade, da teh 100 milijonov, ki so že dodatna nacionalna sredstva. Seveda pričakujemo pa še več, zahteve zbornice so po 380 milijonih, videli pa bomo, kaj lahko to državni proračun prenese z more, ne? Pač moramo razumeti tudi ta vidik. Vsi si želimo veliko, pričakujemo, vsak evro vložen pa bo obogaten strani kmetov sigurno s 3 evri, tako da to je, strani kmetov je pripravljenost za ta investicijski zagon, je pa potrebno pač pravi signal tudi v teh dokumentih, da bo strani države in pa resornega ministrstva. Je pa res pravi, ni ta čas je v kmetijstvu težek. Definitivno. Dobro, hvala lepo gospodu Pircu. Zdaj imam eno vprašanje. Lejte, jaz sem na spletni strani zbornice prebral izjavo za javnost iz seje sveta, ki pravi, zbornica ni podprla strateškega načrta. Zdaj ne vem, a je tisto ni prava informacija, ali po tole, kar smo zdaj razlagali, nekako ne gre skupaj, kajti, kakor sem jaz direktor razumel, pa tudi tele pripombe so resnično po večini povzete, so upoštevane in zdaj, ali je šlo zgolj, da ga ne podpira zaradi tega, če ne bo dodatnih sredstev, ali ne vem, zdaj tisto točno tega ne razumem v tej zadevi, drugače pa seveda, kar sta oba povedala, mi deluje zelo usklajeno in tudi dokaj pozitivno, ne? Tako minister kot pa predsednik zbornice. Po drugi strani pa ne vem ta trenutek, ali je ta strateški načrt kot tak. Mi vemo, da je skupna kmetijska politika pomeni pri prihodku slovenske kmetije v poprečju 50% prihodka. Se pravi, pri kmetiji, ki je bolj proizvodno dodelana, je to manj, pri kmetiji, ki je pa manj, pa to več, se pravi 50%. Ali gre ta strateški načrt v smeri,
da bomo šli pospešovati razvoj kmetij, ki želijo iti v smeri večje proizvodne, da bodo v prihodnosti se postavile kot lahko tudi z manj evropskimi sredstvi, ali gremo to vlogo, da ohranjamo vse te kmetije, ki trenutno so žive, delajo, da bodo še naprej v tem stanju in da bo to teklo še naprej tako, kot je. Mi smo se vedno v preteklosti srečali s tem. Slovenija je specifika. Biti moramo čim bolj samooskrbni v tej proizvodnem delu. Hkrati pa tudi ne smemo zanemariti manjših kmetij, ki so na področju zahtevne pridelave. Tako da iz tega vidika me zanima, ali ta predlog strateškega načrta v celoti gre v smeri, da želimo iti k večji proizvodni samooskrbnosti in hkrati ohraniti čim večje število kmetij pri življenju. Kajti, še enkrat pravim, tista manjša kmetija, ki ima majhna proizvodna, mu te ukrepi skupne kmetijske politike pomenijo lahko tudi 80% prihodka na kmetijo. In seveda, zdaj, ali ta status vlečemo še naprej, ali gremo v smeri kakšne spremembe v smislu neke prestrukturiranje slovenskega kmetijstva v tem trenutku. To bote potem, ko bo razprava, tudi lahko odgovoril. Zdaj pa odpiram razpravo za člane komisije in članico. Kdo želi razpravljati? Ne bo razprave? Ja, vse sem bil prvi jaz. Gospod Franci Rokavci. Gospod Rokavci ima besedo. Prosim, izvolite. Hvala za besedo. Lepo zdrav gospodu ministru z ekipo in pa predstavniku zbornice. Ja, zagotovo je to zapletena situacija, kar se tiče, se pravi, ta strateški načrt za obdobje 2023-2027. Zdaj prvo, kar mislim, da pa bom tudi tukaj ponovil tisto, kar sem že zadnjič razpravljal, ko je bil gospod Samo Jereb pri poročilu o delu Evropskega računskega sodišča v državnem svetu, pa bom ponovil tudi danes, zato ker mislim, da ima to en pomen. Vemo, da se iz finančne perspektive v finančno perspektivo dogajajo vsaj polletni zamiki, potem realizacije finančne perspektive. Mogoče na področju kmetijstva ni toliko aktualno, na drugih ukrepih pa sigurno, ampak to je zelo prefinjena igra neto plačnic, ne, s katerim si, bi rekel, lepo zmanjšujejo, se pravi, svojo, se pravi, stroške za financiranje Evropske unije in pa evropskega proračuna. In mislim, da bi bilo potrebno na tem področju kot članica, pa tudi kot članica, ki predseduje svetu Evropske unije, začeti določena razprave, če ne zdaj, ker smo že najbolj za to finančno perspektivo 2027 prepozni, ampak zato zagotovo bi se mogla Slovenija v pripravah za naslednjo finančno perspektivo pa dogovoriti, da se bo postopoma naredil red na tem področju, ne, ker stvar mislim, da se rekel, samo odlaga. Zdaj, če gledamo sploh to perspektivo in pa uveljavitev, ne, ukrepov, novih ukrepov, 2027, predsednik je prej omenil, da bodo učinki čez 2 leti, jaz trdim, da bojo čez 3 let. Zato, ker bo izplačilo tako in tako ob koncu, potem čez 1 leto, se pravi leto 2024, in ta prvi učinki na področju kmetijstva bodo leto 2024, se pravi čez 3 leta. Ne? To je ta prva ugotovitev, kar je, pač, to je dejstvo. Ne?
Ampak tok časa bo še zatečeno stanje, se pravi, imelo svoj učink na področju kmetijstva. In zdaj prvo, kar je potrebno ugotoviti, je to, da je zagotovo bilo usmerjanje sredstev v perspektivi 13-20 zelo neustrezno. Zelo neustrezno za generalen pogled na področju kmetijstva. Mislim, da je to treba jasno ugotoviti. Zato, ker so se dejale podpore nekaterim ukrepom, ki nimajo v bistvu, se pravi, en ključen nacionalni interes in pa ciljem, ki jih je Republika Slovenija sprejela. To mislim, da je treba poudariti, ker nekateri zametki sprememb, nujnih potrebnih sprememb je treba povedati, da so v tem načrtu. Ampak premajhni. Res je, da se soočamo na nek način z manjkom, z zmanjševanjem sredstev, ki jih imamo na razpolago. Ampak tukaj se zdaj govori o dodatnih sredstvih. Pri dodatnih sredstvih, se pravi teh 100 milijonih, je moje prvo vprašanje, kakšna je, se pravi, pravna varnost teh dodatnih sredstev, ne, v tem trenutku. V kakšnem dokumentu bodo ta dodatna sredstva zagotovljena, ali je to samo sprejem na ravni vlade, ali bo zato, se pravi, tudi spisan kakšen poseben zakon o investicijah na področju kmetijstva, ker se mi zdi, da bi vsi deležniki v kmetijstvu potem imeli bistveno bolj, rekel, večje jamstvo, da država tukaj misli resno. Ne. In tudi tukaj mislim, da bi bilo prav, da bi v tej smeri pač na koncu sprejemali ene sklepe. V zadnjem času smo priča kar velikim investicijskim, se pravi, projektom na različnih področjih. In jaz mislim, da bi bilo prav, da bi tudi področje kmetijstva imel eno tako težo, ne? Se pravi, težo, s katerim bi se sprejel poseben zakon za zagotavljanje dodatnih sredstev na področju investicij v kmetijstvo, ki pa bi moral imeti svoj cilj. Po moji oceni je cilj zagotoviti večjo prehransko varnost te države v prihodnjih letih. Jaz vem, da že dolg časa se opozarja na različnih področjih, da je hrana eden izmed ključnih, se pravi, elementov varnosti posamezne države, pa smo bili v prejšnji državi in smo se zanašali na reševanje, se pravi, juge, zdaj se zanašamo na reševanje EU zgodbe. Jaz mislim, da saj zadnja epidemija kaže na to, pa tudi, rekel, razvoj te epidemije, da bi se morali bistveno bolj začeti zavedati o zagotoviti res dejanske svoje prehranske varnosti. Ne? In tukaj mislim, da z tega vidika mi rabimo zakon, ki bi bil seveda imel še večjo finančno podporo in ki bi zagotavljal res stabilnost v prihodnje tudi vsem kmetijskim subjektom, se pravi, pa tudi eno perspektivo. Ne? Zdaj, to, kar je že gospod Perc, direktor, povedal, ne, ta dohodkovna neravnovesja, ki so priča v kmetijskem področju v zadnjem letu, se pravi predvsem pri dvigu cen repromaterialov, kaže na to, da je zagotovo, se pravi, ta pripravljenost za, se pravi, kmetovanje še v slabši poziciji, kot je bilo doslej. Negotovost je tukaj še večja. Ne? In zato apeliram na to, da bi država morala z enim takšnim strateškim dokumentom pokazati svojo ambicijo in pripravljenost za, se pravi, res skrb, da zagotovi
prehransko varnost države tudi na daljši rok in pa seveda dati tudi eno perspektivo vsem deležnikom v tej panogi. Zdaj, potem naslednja zadeva, ki bi jo opozoril, pa se veže tudi še na izkušnje prejšnjih finančnih perspektiv, ampak tukaj pa predlagam, gospod minister, res mogoče bolj, še bolj jasno zavezo. Po moji oceni bi, se pravi, to dohodkovno izravnalno plačilo, jaz govorim o izravnalnih plačilih, ne v nobenih subvencijah ali karkoli kmetijstvo, ne, ker vemo, zakaj so ta izravnalna plačila, ne, morali izključno vezati na, se pravi, to, da jo pridobi, se pravi, tista kmetija, ki dejansko kmetuje. Ali posameznik, ki dejansko kmetuje. Ne? Mislim, da imamo teh špekulacij bistveno preveč. Res, priča smo jim vse povsod. In to je tudi eden izmed ukrepov zagotavljanja večje prehranske varnosti v Sloveniji. Ne? In tudi to predlagam predsednik, da je eno od rekel, jasnih izhodišč danes na koncu tudi te komisije. In pa, se pravi, ukrepi, ki gredo, se pravi, podpor v prihodni perspektivi, naj bodo predvsem vezani na to, da bomo, se pravi, začeli postopoma na vseh tistih področjih, kjer imamo primankljaj v prihranski samooskrbi, ne, to samooskrbnost začeli dvigovati. To mislim, da je tudi ena izmed usmeritev, ki bi jih morali, se pravi, strmeti v prihodnem obdobju. Me pa skrbi nekaj, no, da kljub vsemu, kljub vsem naporom, ki so bili storjeni, ne, me pa skrbi v tem, da dejansko ne tradicionalne, rekel, dejavnost, to je živinoreja, pa če gledamo pri mleku, pa če gledamo pri mesu, bodo, rekel, posledice v, prej v smeri zniževanja podpor na obstoječo stanje. Če gledamo vse izračune, mogoče se motam, ne, ampak tukaj bilo treba mogoče zarazmisliti, no, kako in kaj, da bi stvari spremenili v smislu, rekel, glavne usmeritve, zagotoviti večjo prehransko varnost države. Tok za enkrat, predsednik. Ja, hvala lepo za razpravo, gospod Rokavcu. Zdaj, samo ena stvar, en stavek bom sam tukaj, me malo bega, ne. Rečemo, gremo v smeri samooskrbe, eno najnižjih samooskrb imamo na področju zelenjave, pa vendar zelenjava smo izločili iz proizvodne, se pravi, iz proizvodne vezanih plačil, ne. Se pravi, kar niti jaz pretirano ne nasprotujem, ker tam je bilo en kup zlorab tudi takih in drugačih, tako da na vsak zakaj je tudi za to. Ne? Drugače pa, kar se tiče pa, minister je rekel investiciji, na vsak evro bo mogel dati, še, bo moglo prče od strani zainteresiranega 3 evre. A sem to prav razumel? A je bilo to narobe? A si te mogoče, ja. Zdaj se pa čudim, ne, na eni strani imamo take težne potem v denarju za investicije, kako bi, po drugi strani pravimo, da kmet je pred izdihljajem, kje je potem denar za investiranje, ne, mislim, pa take želje po investiranju, ne, mislim, jaz ga nimam na moji kmetiji, dejansko investiramo za sredstvi, ki jih zaslužijo družinski člani po službah in ta logika mi nekako ne gre skupaj. Ali pa gre, da imamo tukaj zato ogromna kmetijska podjetja, ki želijo blazno investirati in so sredstva nekje. Lahko je tudi to. In pa, ali pa zasebna kmetija velikega formata. Ampak to je samo razmislek. Nič več, ampak včasih ne gre skupaj. Ja, besedo želi naprej gospod Tone Hrovat. Izvolite. Hvala lepa, kolegi. Minister, predstavniki ministrstva. Mislim, zdaj bom takole rekel, takole ugotavljam, glede na vsa
vse postopke vodenja, usklajevanja tega načrta. Mislim, da je bilo upravljeno dobro delo. Na koncu ni ostalo nobenega skreganega oziroma v tem smislu je usklajeno. Mislim, da je bilo to ta postopek odlično peljan. Gre v bistvu za dejstva evropskega paketa, s katerim si lahko pomagamo toliko, kot si pomagamo se strani zgodovine in sedanjosti. Je pa seveda tukaj noter par stvari, ki pa jih je potrebno nadaljevati. Jaz mislim, da je to delo pač nekaj zdaj v zaključni fazi opravljeno. Da pa je to, kar je Rokavc prejle rekel. Ne? Dejansko naša Slovenija je drugačna od Evrope, ima drugačno problematiko, drugačne pogoje in temu primerno seveda tudi drugačne pogoje za konkurenčnost, predvsem pa v novih okoliščinah, ki so po COVID-u ali pa med COVID-om, še kako na preizkusu in v tem smislu sem mislil upozoriti na situacijo, ko smo šli iz Jugoslavije ven. Takrat je razpadla industrija, jugoslovanski trgi in bom dal dva primera delovanja in tudi rezultata, kaj se je zgodilo. En primer je bil Maribor. Vemo, koliko je bilo pomoči Mariboru in industriji in tako naprej delovcem še posebej, ki so šli na cesto. In sicer je bilo 300 tisoč prebivalcev za ledjem, na cesto je šlo 22 tisoč delavcev in se je cela Slovenija tresla okrog Maribora. Potem imate drugi konc, Novo mesto. 70 tisoč prebivalcev za okolico, na cesto je šlo pa 14 tisoč delavcev v istem času. V Novo mesto ni bilo enega štrajka, Ljubljana se ni tresla za Novo mesto nikoli in tudi denarja je šlo skoraj nič v Novo mesto. V Maribor je pa šlo zelo veliko. Zdaj bom pa povedal konkretna dejstva. V Maribor smo imeli proletariat v blokih, v Novo mesto smo imeli pa tamale mešane kmetije, ki so bili delavci v tej industriji. Šli so domov, posadili krompir, posejali žito, spitali prašiča, niso kupili novih oblek, avtomobilov, v Gorjancih so posekali kakšno buko, da so drva naredili pa plačali položnice in so preživeli tiste 2-3 leta, da se je industrija spet opomogla, prestrukturirala in so ostali normalni delavci za te fabrike. Mešane kmetije in normalni delavci, ki so bili vsi uspešni gospodarji, da so uspešno prebrodili zelo hudo krizo. V Mariboru pa več denarja je šlo, več je bilo lumpen proletariata in manj je bilo pripravljenosti za delo. Še danes. Hočem povedati nekaj. Ne? Kmetijstvo, tudi če je še tako drobno, je vrhunski socialni amortizer države. To je tisto, kar je treba razmišljati. Zato sem se naslonil na Rokavca, ker se mi zdi, da je to treba tudi povedati. Zdaj, neko kmetijstvo ste opravili posel, tako kot se spodobi z Evropsko unijo, recimo, in to, kar je bilo možno doseči, se je doseglo, med seboj smo se uskladili, nismo se skregali in vse v redu. Vendar, mislim pa, da je treba opozoriti, da kmetijstvo ni samo tiste 2,5-3% ljudi, ampak je mnogo več. In prav zaradi tega se mi zdi, da je treba graditi načrt za bodočnost. Ne samo za kmetijcev, ampak zaradi socialnega amortizerja. In če gledamo, Novo mesto je bilo 2,5-krat hujše kot Maribor. 2,5-krat več je šlo delavcev na cesto po številu prebivalcev. Pa se je stvar pobrala in na koncu tudi neke druge stvari so še bile takrat. Vendar se je pobrala in je sedaj, lahko rečemo, prva regija v Sloveniji po vseh kriterijih. Nije večje, boljše. Zdaj, sanč, tako so gospodarstveniki nekako se pohvalili, ko je bila vlada dol. Zato predlagam, ne, da se ne oddahnemo
in da se gradi zgodba naprej. Cajti so zelo hudi, niso enostavni v celem svetu in mislim, da je prav zaradi tega, ker so spodbudne klime v gospodarstvu, da se ta stvar v nekem smislu tudi socialno poveže z neko socialno konotacijo, tudi na področju kmetijstva, ki ni zanemrljivo. In zame je zelo pomembno, ja, tisti, ki obdeluje, naj dobi subvencijo, ne drugi. Mešane kmetije moramo še kako vzeti v obzir in tukaj bi prosil, da mogoče iz tega socialnega elementa to še vzamemo v obzir. Bil bi pa zelo previden, ne glede na to, da so naši delavci zaposleni, kam gre pri tujih lastnikih finance, ko gre za subvencije z našimi zemljišči. Tudi to je neka taka zadeva, ki bi kazalo kasneje še tudi načet. Ne glede na to, da so to pač pomembne za samo skrbo in pa tako podobno, vendar vemo pa, da ko je zares hudo, vemo, kje bo ta pufer nastal. Izključno, hočem reči, v Mariboru so bile ta velike fabrike, ta velika posestva, ta velika una, pa je bil ta veliki problem. V Novem mestu je bilo pa vse drobno in ni bilo problema. In to izkušnjo bi kazalo za naprej, nekako še ustrajati in tako vladi in ministru predlagam to diskusijo peljati naprej, ker mislim, da si ne smemo prvoščiti, da živimo v oblakih na lovorikah gospodarstva, kot se je nekoč 90-ih let dogajalo v južnokorejskem primeru, ko je bila korejska kriza in ko so začele ladje z avtomobili pa elektroniko prihajati nazaj in ko je imela Koreja 32 tisoč dolarjev GDP-a na prebivalca, se je v trenutku zmanjšal GDP na 800 evrov, 800 dolarjev. 800 dolarjev je pa meja z lakoto. In tukaj noter, če ne bi cel svet pomagal Južni Koreji, da se je izvlekla zven stizga, bi bilo od tistih 50 milijonov pa Korejcev najbrž lačnih pa več kot 30 milijonov. Hočem reči, oni so vse živino pustili, vse davnake pustili. Na Kitajskem bomo kupavili hrano, briga nas, zemljo pozidali. To se pri nas tudi dogaja. In to ta boljšo zemljo pozidali. In so potem, ko so pa teh ogromno avtomobilov naredili, se smo jih mi kar veliko takrat pokupili, ko so postali popularni, so videli, da so lahko lačni v trenutku. Tako da bi jaz tukaj noter na takih primerih gradil, ker COVID je v bistvu tretja svetovna vojna z biološkim orožjem. In v tem smislu si je treba tudi razmišljati. Hvala lepa. Ja, hvala lepa. Želi še naprej kdo spravljati? Ni razprave? Ja, gospod Tomožič, izvolite. Beseda vaša. Ja, jaz bi rekel, da bo res veliko vloženega, pa tudi veliko smo diskutirali zadnjih 20 let o SKP-ju. Večkrat smo bili razočarani, večkrat smo bili tudi speljani na pota, ki niso bila pravilna. In jaz sem tudi večkrat pisal in govoril, da se moramo malo učiti iz prejšnje SKP, ki ni bila prava. In ne pripeljala samo skrbo, kje, kamer si ne želimo. Ampak, če gledam našo komisijo v državnem svetu, je posloje politična, posloje pa tudi strokovna, ker smo v glavnem vsi kmetje, celo naš Ladi Rožič ima neko vinogradništvo doma in prideluje, ampak drugače smo pa aktivni kmetje in tudi agronomi, ne? Tako da tudi nekaj v tem razumemo. Ampak, če razmišljam bolj politično in da bi šel v diskusijo bolj politično, svet se spreminja, tu vidimo. Vidimo, da je logistika nekako šipa, pa neke potise ustavljajo, pomanjkanje gnojila, rastje v nebo cenovno energetika, tako da stvari bodo kar pestre in hude. Nekateri so rekli, če bo gnojila zdržala na tem nivoju, bo v Sloveniji v naslednjem letu
se morda gnojilo eno tretjino ali pa še tega ne, in pridelava pade ponovno za toliko procentov. Tu vidimo tudi, da so določene države postale vele sila. Rusija je ugotovila, da je glavni player za žita, malo bo kolegirala, kaj bo za Avstralijo. Hvala Bogu, da Avstralija ima letos malo boljši pridelke kot druge leta in bo morda ta malo manjši. Potem vidimo, da bo s plinom krojirala tudi, če ne druga, plin je pomembno za gnojila in se s tem stvari bodo ražje. Če smo večni teden poslušali FAO, FAO je sprejel priporočila in pozval države, da zagotavljajo prehransko varnost, to je bilo prejšnji teden, da moramo v vseh državah razmišljati o samozadostnosti. Res, da Evropa narekuje, da so programi okoljsko naravnani, da čim več so naravno, vendar več vsega tega manjša pridelava. To so dejstva. Manj gnojil, manj fitofarmacevtski, več ekologije. Se pravi, da če mi se tu 100% podpremo, se zavedamo, da gremo v manj. Ne pa v več. To je bilo tudi na zdaj en dan na enem omizju, ampak jaz sem tu že večkrat uno. Na te zahteve EU in želje nas vseh je težko pripraviti dober načrt in težko se bo uskladiti. Kompromis bo težk. Ne? Če pa gledamo iz nacionalnega pogleda državniške drže, gre pa prvi cilj, ali bomo narodu zagotovili hrano. Te zadnje sem poslušal, eno gospo je imela o lakoti, tu bomo tudi na posvetu, ki vas vseh vabim 17. Sonja Lončarič, zanimivo razmišlja. Lakota zred narave, lakota zred kmetu, kažemo monokulturo in lakota zred politike. Jaz mislim, da zdaj smo bolj v političnem problemu družbe in sveta in da bojo stvari uno. Kaj je naš cilj? Samo eden. Povečati pridelavo hrane. In bojim se, ministr, da smo premalo v tem razmišljanju in teh pogledih na tukaj to narekujemo. Ker bet vsem všečen, bet vsem tistim gostilniškim debatem, posameznim kmetom, ki se na gospa na zbornici spomni pa predlaga, ja, ker jaz sem pol hektara doma mulčim, pa ukinemo ven minimalno obtežbo. Mene je groza tist dan sprejela. Ne? Kako gostilniško ali pa ljudje, ki ne vidijo daleče od svojega dvorišča, ali pa velike podjetja, ki razmišljajo samo, kako bi še dodatno izkoristili ta novo perspektivo, ker prejšnji so 5% zemlje obdelujejo, 20% vsega denarja so uporabili. Jeste tukaj me groza. Kaj bi si 150 milijoni lahko naredili, če bi mi investirali v te družinske kmetije, jih posodobili, pripravili, modernizirali, jih naredili odporne, ker kaj je danes najhujša stvar, ki jo neoče ne bi zastopil, zborna je tu že opozorila, da te srednje kmetije, ki so lih na meji ali bi ali ne bi, jih mladi prevzemniki nočijo prevzeti, ki imajo 30-20 krav ali pa 5 hektarov vinograda, jaz si kar nekaj poznam, nočijo ne bi prevzeti. In te kmetije bi nehale kmetavati, ker stroje ima, bo malo pomulčil, malo bo pokosil, malo zna prodal, pobral subvencije in to je njemu kot dodatna dejavnost. Tega mi ne smemo dovoliti, politično govorim, nacionalno. In to se bo dogajalo, ker so nekateri lobi tukaj premočni odzadej, ki vidijo samo sebe. Država pa mora čez vseh nasje, tudi čez zbornico pa reči, ne, dali bomo neposredno pričela tistim, ki zemljo obdelujo, tu je govorim že 10 let, in pridelujo hrano s tem striku. Ja, to pa ne moremo. Ni res. Evropa nam dopušča, da sami postavimo cilje. In naj vam povem, jaz se v dolini spremljam določene kmetije, naši dolini, ki je malo manj, bomo rekli, kmetijsko intenzivna, recimo kmetija, ki ima 250 glav živine, kosi 30% zemljišč, da prehrani živino, odi, jaz ti pravim, tu ne več kmetov, čeprav so kmete, ki uglavljajo subvencije, dobijo zgodovinske plačila, dobijo neposredna plačila, dobijo za nafto, tega mi ne smemo dopustiti. To je strel v prazno. Zdaj pa drugače rekel. Če mi tem kmetijem, na videznim, vzamemo, da ulagajo neposredna plačila, ker ne kmetujejo, se te zemljišča takoj pojavijo pri nekomu, ki intenzivno kmetuje, zdaj tu je zelo nemerna beseda, ampak ki kmetuje, bom rekel, neintenzivno, te zemljišča se z njimi kolobari, te zemljišča se gnoji,
Te zemljišča dajo dodano vrednost in ta kmetija se potem poveča in začne z večjo pridelavo. Tudi sam kosim 3 hektare okrog vasi. Zaradi tega, ali pa zdaj mislim, se opravičujem, da ne bo se pomotoma, da bi te zemljišča rad pridobil, da bo jutro tam vinogradniške lehe in jih ne spustim. Nimam neposrednih plačil. No, to ni prav. Namreč, da bi 3-4 kosil, če bi mogel detelišča, kosim 1-2. To je negativna usmeritev, ki je v novi perspektivi, minister, ne me slavstvo, te ne napadam, želim dobro vsem nam, da če prije do hudih stvari, ne bomo pripeljali hrane. Zgodovina se nam ponavlja in vemo, kako se stvari zapirajo. Jaz bi rad, vam bi rekel tukaj, minister, treba, mora se čist in vlada in sprejeti take odločitve, da bomo res za novo perspektivo samo oskrbo povečali. Tudi, če poslušam kmete, ki kmetujejo, sam tu si želijo. Se ne grejo toliko, ali bo krava dobila 100 evrov, ali 80 evrov, ali bo koza dobila. Ljudje vidijo, da je tu nepoštena praksa, ker je to zlonamerna praksa, da nekateri uveljavljajo in to dobivajo. In tega po neuradnih podatkih, me popravite, lahko se motim, je od 10-15%. Takoj povečamo samo skrbo, če samo tu rečemo ne naprej. Če bi rekel še druge stvari, politične, ne bom sam še malo dodal, vidim, da določene trgovci že nekako so bolj naklonjeni domačemu in več naklanjajo. Včeraj sem dobil od kolega, ki v Italijo izvaža 5 vin tem distributerjem, ker Italija ima tako narejeno, so mu rekli sam še enega, kupovali bomo domače. Ker tu je strategija politična države. Ker moramo za svoje vinogradnike, vinarje priskrbeti in za njih držati, da bodo preživeli. In ne bo ta, jaz se nisem to spuščil zdaj v 184 evrov po hektarju ali je zbornica tu strokovno pripravila, jaz sem dal v določene danes pismene pobude ali predloge, vendar strateški načrt naj gre čez in naj bo tako naravnan, da bomo prehransko varnost vsaj zadržali, po mojem pa s tem, kar jaz predlagam, 10% sigurno povečali. To je tako lahko in ne dajati investicijskega denarja kmetijem ali srednjim, ali velikim, ali majhnim, ne samo v tem perspektivnem obdobju, ampak tudi za 3 perspektivne obdobje nazaj, če si za nekaj dobil, ne moreš več dobiti. Dajmo tistim, ki so zdaj ali bodo ali ne bodo. Ko jim dali sredstva, jih bomo zadržali, bodo se povečali in bo tudi morali delati, ker će dobiti sredstva. In samo tu je cilj. In zdaj treba te sredinske kmetije, da nam ne usahnejo, ker te so pa steber pridelave hrane. Želim vam dobro, minister, upam, da boste šel čez in pozabil na vse nas, ki preveč parcialno, egoistično, samo zase. Pojdi čez, minister, naredi nekaj dobrega za to družbo. Hvala. Hvala lepo za to razpravo. Naprej želi besedo gospod Ladislav Rožič. Ja, hvala, predsednik. Zdaj, kdorkoli, kdaj je sodeloval pri strateškem načrtu, ve, da to je kompleksno delo, ne, in da zahteva res posluh vseh deležnikov in težko je čisto vsem želje uslišati. Zataknem se vedno pri končnem delu, to so finance. In pri financah tisti, ki so do sedaj dobili, nikoli ne bi nič dal, dobili bi celo več. Če hočeš neke spremembe narediti, jih je sploh ne mogoče, ker dobiš polena pod noge. In jaz sploh te ekipe ne zavidam, ko so to postavljali, ker vem, kaj so dali skozi. Ljudje smo pač taki, kot smo. Ne. Sem osnova, vsaj po moje, no, kmetijstvo je to, kar že kolega Rokavc rekel, prehranska varnost. No. In prehranska varnost se pokazala zdaj pri COVID-u, pokazala se tudi kot obrambna varnost. In to je obrambni vidik vsake države. In ko če hrane ni, najprej se ustavi dobav izvoz hrane, ker pač ti moreš zadovoljiti svojo populacijo. Ne glede na to, da smo v Evropski uniji, zdaj v teh primerih COVID-a smo videli, kaj pomeni egoizem. Videli smo, kaj pomeni egoizem pri respiratorjih, kaj pomeni egoizem pri maskah in še hujša pa je egoizem pri hrani, ker ti ne boš svojih otrok pusto lačne. In tle moramo biti izredno pozorni
In mislim, da je vlada dosti prisluhnila, da je v drugem stebru dala 100 milijonov, ampak to je res jih treba zagotoviti. In je treba biti zagotovljenih teh 100 milijonov pač in poslušati deležnike, kam jih dati. Zdaj, vsi kolegi so danes že govorili in na našem odboru smo večkrat govorili o teh izkoriščevalcih. Glejte, najbolj bogati Slovenci, najbolj bogati zemljani kupujejo zemljo. Zemlja je danes strateška dobrina. In kdo to zemljo obdeluje? Oni ne. Ta zemlja je v najemu. V Sloveniji imamo ogromno lastnikov zemljišč, ki je sploh ne obdelujejo in jo dajajo v najem. Kdo pobira subvencije? Jaz osebno poznam te najemnike, ki pobirajo, ne najemnike, ampak te lastnike, ki pobirajo subvencije. In to jih poznamo vsi. Zato je treba tle nekaj res narediti. Jaz vem, da je to, bote rekli, nemogoče, ni v skladu z evropskimi predpisi. Ok, je pa v skladu s slovenskimi, ker po moje je to čista kraja družbenih sredstev. In tlele, res je treba te nekaj red narediti, no. Ker jaz sem za to, da kmet dobi tisko dela in tisko bo potem imel neko veliko dodano vrednost in bo še povečal, ker mu bo v interesu. Se pa malo za glavo drži, ker more tistem še dodajati, on njega pa še država nagradi, ker tisto zemljo posebej da. Tako je med ljudmi. Druga stvar so pa te družinske kmetije. Lejte, samo oskrba more biti. Naši kmetje so pragmatiki. Če ne bo imel s kmetijo preživel, bo šel delati fabriko. Tako ali tako Sloveniji delavcev ni. Ampak dejstvo, da bomo mi zavest ljudi dvignili, je v tem, da jih moramo tudi nekak stimulirati. In ta strateški načrt bi mogel ljudi tako stimulirati, kmete tako stimulirati, da ne bi razmišljal, da mora iti v fabriko delati, ampak da se lahko širi in da bo lahko iz svoje kmetije, bom rekel, lepo preživel družino brez stiskanja. In če bo strategija na ta način naravnana, pa jaz vidim, da se trudite, da bi bila, ne, je to korak v pravo smer, ker bojo njive obdelane, polja, mislim, travniki pokošeni in ne bo zaraščeno. Ne. In v bistvu je to, da ne smemo spustiti ljudi iz podeželja v mesta, ker bo je podeželje potem zaraščena. In čim so zaraščene, je konc. Jaz gledam Hrvaško, imel sem možnost videti, kaj je v Slavoniji, ko so tiste ogromne, ogromne površine opuščene, ker srce te boli. Cele vasi, ki so večje kot naša mesta, so prazne, hiše se prodajajo po 8000 evrov in tega jaz za Slovenijo se ne želim. No. In zato mislim, da moramo strategijo v ta način pelati, da bojo kmeti ostali na kmetijah in da bomo imeli podeželje popolnjeno. Sem tukaj. Hvala. Ja, hvala lepa. Edini, ki še ni razpravljal, gospod Srečko Cvirk, beseda je vaša, izvoli. Ja, dobar dan. Hvala za besedo. Lepo pozdravljeni. Strateški načrt je strateški načrt. In iz tega strateškega načrta moramo videti zadi, kaj je strategija. Ne? Mi se pa pogovarjamo največ, koliko bomo subvencionirali eno dojiljo, enega bika, hektar drugih zadev. Zdaj, jaz se bom zelo kratko dotaknil zgodovina subvencij. Ali se še vsi spomnimo, iz česa izhajajo subvencije, kje so bile prve subvencije narejene oziroma dane v kmetijstvo. To je država, ki je bila del Evrope, pa zdaj ni del Evropske unije več. Ne? Zakaj? Po drugi svetovni vojni zaradi lakote. In kakšni so bili potem naslednji koraki subvencijskih politik v Evropi? Najprej, da so premagali lakoto. Potem, da so sprostili delovno silo za industrijo. To je bil drugi korak. Potem je bilo ohranjene nizke cene delovne sile zaradi nizke cene hrane. Naslednji korak. Potem konkurenčno obvladovanje sosednjih držav. Naslednji korak. Reguliranje cen.
Vse te korake so bili strateški cilji kmetijske politike, ki so jih preko subvencijske politike obvladovale države v Evropski uniji, na koncu pa so obvladovale tudi naš okolje in mi kot družba nismo nikoli kvalitetno razumeli, zakaj je kmetijstvo subvencionirano. Pa ne bi ponavljal vseh teh vzvodov, ki so bili uporabljani. Zato, da se je to zgodilo, ampak je v slovenskem prostoru so prišle subvencije na negativen glas med ljudmi, tako med nekmeti, kot delno tudi med kmeti, ker se ni razumelo, zakaj je tako subvencijska politika prišla. Preko te subvencijske politike države, lokalne skupnosti vzpostavljajo konkurenčnost okolja. Konkurenčnost okolja je danes izredno pomembno dejstvo. Ali si kot okolje konkurenčen? V gospodarstvih, pa v sindikatih ocenjujete, ali je neko konkurenčno okolje primerno za bivanje in delo posameznega zaposlenega. Preko kmetijske subvencijske politike zagotavljamo konkurenčno okolje za vse prebivalstvo, da ustvarja in dela tudi v gospodarstvu. To je strateški cilj države, ne kmetijstva v Sloveniji, ampak vlade, ne vas minister, ampak celotne vlade, ker iz tega izhaja konkurenčnost dela, bivanja in življenja v Republiki Sloveniji, če bo to uspešno. Kakšen pa je cilj sodobnih držav in sodobnih korporacij? Obvladovanje ne trga, ampak obvladovanje virov. Obvladovanje virov pa lahko mi kot politika zaustavljamo, usmerjamo, omejujemo preko skupne kmetijske politike. Obvladovanje vira kmetijske rodne zemlje. Obvladovanje vira znanja kmetovanja. To je velik problem. Kakšen delež ljudi v Republiki Sloveniji je sposoben in zna pridelati hrano zase in za svojo družino za celotno leto? 3, mogoče 5%. Vsi ostali tega ne znajo, tudi če imajo vir. Tako da znanje kmetovanja je zelo pomemben vir, ki se lahko zgubi. Mi smo zgubili ogromno znanj. Komisija za kmetijstvo, uporabo lesa smo izredno veliko zgubili tega znanja in v tem strateškem načrtu pogrešam element te strategije, kakšen je naš strateški cilj kot družbe. Prehranska varnost, ohranjanje resursa, plodne zemlje, usmerjanje lastništva resursa plodne zemlje, da je ta resurs dispergiran med ljudi, ki tukaj živijo in tukaj delajo. To je velika težava, če je temu drugače. Ne? In verjamem, da vsi znamo o tem govoriti, vendar je v takem strateškem načrtu potrebno to usmerjati in temu slediti. Zdaj, jaz sem sam relativno na hitro, glede na obseg gradiva, ga preletel. Dobro sledi subvencijski podporni politiki. Strateškemu razvoju slovenskega kmetijstva pa bistveno manj. Posestna struktura se nam ne izboljšuje tako, kot bi se želeli. Parcelna struktura se ravno tako ne izboljšuje tako, kot bi se želeli. Tehnološki napredek je relativno v povprečju slab, je pri najboljših je izredno hiter pri delu kmetijstva, v povprečju pa relativno slab. Zakaj? Zato, ker povprečna kmetija relativno konzervativno prideluje, kmetuje relativno konzervativno v poslovnem smislu, zato, ker slovensko kmetijstvo, to pa še vedno drži, je filozofska fakulteta ugotovila, da slovensko kmetijstvo ni trajnostno.
in je trajnostno samo na elementu ekologije, ekoloških vprašanj, ni pa trajnostno na področju socialnih in ekonomskih vprašanj. To me je najbolj presenetilo v tej študiji, da je to filozofska fakulteta ugotovila. In mislim, da če se filozofska fakulteta ukvarja slovenski kmetijstvo, da je tudi ta resurs znanja potrebno izkoristiti in usmeriti tudi ta del strateškega načrta, kajti mladi, ki se odločajo za kmetovanje, se odločajo po vseh treh vprašanjih trajnosti. Tudi ekonomske in socialne trajnosti, ne samo okoljske, in verjamem, da je to smisel poiskati. Zato podpiram ta načrt v tem subvencijskem delu, ki pa ne popolnoma sledi tem strateškim ciljem, ki sem jih spostavil, vzpostavljanje neke konkurenčnosti okolja in obvladovanje virov in usmerjanja strateške politike. Hvala. Hvala lepa tudi za to razpravo. Zdaj en krog smo naredili, drugi krogi bojo krajši. Minister, boste vi odgovarjali na vprašanja. Izvolite, beseda je vaša. Ja, hvala lepa za vprašanja, pobude, pomisleke, ideje. Res je, strateški načrt je nastaja verjetno v najmanj ugodnem času, ko se ga lahko zamislimo. Utrujeni smo od COVID-a, leto in pol naži tepe, ne vidimo lučke na koncu tunela, oziroma jo vidimo komaj, pa se nam spet malo megli zaradi novega seva. V tem drugi polovici letošnjega leta, oziroma od poletja naprej, se kmetijstvo sooča z krizo repromateriala visokih cen, začenši za energijo, ki je za sabo potegnila vse. Ne samo s krizo cen, zadnjič na novembrski seji sveta na bruseljskem parketu smo ministri komisijo opozarjali, rotili k ukrepanju ne samo zaradi visokih cen gnojil, ampak zaradi tega, ker morda gnojil sploh ne bo, kar je še hujš, ker pa se ne delajo. Zaradi visoke cene plina, vemo, da zlasti dušičnih gnojil ne bo, pa imajo to isto težavo prevozniki, zaradi AdBlue-ja, ki je ravno tako v bistvu sečnina praktično in se že tudi tukaj delajo že nekatere krizne skupine, ki bodo poskušale iskati odgovore in na to vprašanje, ker se bo transport ustavil. Če jo ne bomo imeli, jo ne bomo mogli metati, ker tudi na kmetih ne bo. Ne? Tukaj se postavlja se tukaj resno ključno vprašanje. In če pogledamo samo Veliko Britanijo v letošnji drugi polovici leta, ne, po Brexitu, kaj se je tam zgodilo in zakaj, sem prepričan to, kar ste vi govorili in tudi sam zagovarjam, da prehranska varnost Evropske unije bo odvisna od prehranske varnosti posamezne države, ne od Evropske unije. Kajti, kaj se dogaja v Veliki Britaniji? Vrste na pumpah, kot včasih, jaz se tega ne spomnim, oziroma se komaj spomnim v koncu 80-ih let, ko so bili parni, neparni dnevi. Prazne police prazne trgovske police brez prehranskih izdelkov. Zaradi česa že? V Veliki Britaniji je vsega dovolj. Dovolj je nafte, dovolj je goriva, dovolj je hrane, ni šoferjev, ki bi to vozili. In to mislim, da nas mora strezati, če nas ne zruzgani. Zato jaz trdim, da je prehranska varnost široke, velike Evrope odvisna od prehranske varnosti posamezne države. Na tem delu se povsem strinjam z vami. In v strateški načrt smo želeli bistveno bolj ugraditi ta del, ko ste dejali, minister, vlada, pojdite čez nas, ne nas poslušati. Zdaj nas boste strah tudi im trbili, če vas ne bomo slišali, ne? Ja, ok. Ampak hočem reči nekaj drugega. Naš prvotni namen je bil ravno to, zakaj premeščanje iz prvega v drugi steber. Nehajmo se ukvarjati z izravnalnimi plačili, pa dajmo pomagati kmetijam pri prestrukturiranju, vlaganju. Zato teh 150 milijonov, ker smo vedeli, da jih nujno rabimo v drugem stebru. Ponavljam odločitev za to, da tega ne naredimo belaža, ker smo imeli že 100 milijonov dodatnih sredstev v žepu v ta namen. Ampak to je ta del, o katerem govorimo. In tudi, če pogledamo nekatere pripombe, ki sem jih imel tukaj od zbornice in tako naprej, v bistvu govorijo o tem, kar nam vi pravite, naj ne sledimo. Ne? Da naredimo, naj mi se pa pogovarjamo, potrebno zagotoviti dodatne sredstva, nimamo kalkulacij, torej ukvarjamo se samo z narem. Vsaka druga zadeva je povezana z tem, da nimamo podatka, ko bo dobil ali pa pridobil. Ni nobenega strateškega razmisleka v pripombah, ki smo jih tudi posedovali. Ni nobenega. Pretiravam. Vse so.
ampak večina je pa vezana na to, kaj bo ena kmetija dobila, kaj bo druga zgubila, kako bomo prerasporajali. Torej govorimo o socialnem delu skupne kmetijske politike. In to so pripombe, ki jih imamo. V druge, to so zbrane pripombe druge javne razprave. In mi kot, sam kot demokrat seveda moram poslušati, želim poslušati in želimo iskati rešitve za odgovore na ta ključna vprašanja. Pa ne zato, ker bi hotel biti všečen enemu, drugemu ali pa tretjemu, ker vem, da nisem več všečen nobenemu, ker ni noben zadovoljen s tem, ker smo naredili, vsak ima nek problem na drugem koncu. To pač je. Ne? Ampak vendarle ocenjujem, da smo pa v strateškem naredili, na strateškem načrtu poiskali vendarle nekatere premike, ki jih noben do zdaj ni upal narediti. Posekali nekatere vrhove pri neposrednih plačilih, pri največjih, ko smo prej rekli, da kapital, zemlja je strateška zadeva in se kopiči, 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 kakorkoli že. Omejili smo investicije na 800 tisoč na celotno programsko obdobje, ta prva leta se ne bo poznal. Poznal se bo proti koncu programskega obdobja. Ko največje ne bodo mogli več investirati, lahko bodo, ampak ne bodo več kandidirali za sredstva, ker bodo na limitu. Mislim, da so to ukrepi, ki jih do zdaj noben ni upal upisati v strateški načrt. Jaz sem ponosen, da smo, ta, da smo kot ekipa zdržali to, zdržali, ker mi vremite, da smo si roke lomili x tednov, ko sem hodil v, na ministrstvo z vedenjem, da karkoli naredim, bom naredil narobe. Edino prav bi bilo, da bi doma spal cel dan. Ne? Ker za nekoga bi bilo vedno narobe. Enega, drugega, tretjega. Za nekoga všeč, za drugega čist katastrofa. In tako smo delali nekaj tednov. In še enkrat se res zahvaljujemo vsem deležnikom, ki smo na koncu zbrali to modrost, presegli okvir domače kmetije in šli pogledati vendarle nekako bolj strateško v ta dokument. Dokument kot strateški načrt v enem delu strateški, v drugem delu pa se naslanja na nekatere druge strateške dokumente, kot je resolucija Naša hrana podeželje naravni viri. Ne? Tam je tisti manko, ki ga v tem delu ni, ker nima smisla, da se ponavljamo. Tisti je strateški dokument, ki govori o prihodnosti za novo programsko obdobje, zato je nastal, za to programsko obdobje pa bilo, kažele, zagotovimo pika si hrano za jutri nekaj tazno. Resolucija. Resolucija, tako je. Vse isto resolucijo, ker imamo tudi mi resolucijo za novo. In tam so nekak nastavki tega oziroma odgovori na ta vprašanja, ki jih v tem strateškem ni. Seveda, ta strateški je namenjen razdelitvi teh sredstv, zato sledi zelo tej finančni logiki v celotnem tem delu. Zdaj bi uvodoma še odgovoril morda, oziroma, da, predstavil tudi moj pomislek, oziroma moj pogled na strateški načrt. Strateški načrt pa lahko do njega, v njega dodamo, če želite, še enkrat toliko sredstva, torej milijardo in pol, kot je zdaj, pa lahko dodamo še milijardo, ali pa še dve, sam strateški načrt, sam po sebi, ne more in ne bo rešil vsake slovenske kmetije. Jo ne more in jo ne bo. In še vedno bodo opuščanja, še vedno se bodo dogajala to, da kakšna kmetija ne bo več nadaljevala s tem delom. Kajti strateški načrt ravno tako ne more in ne sme biti izključni dejavnik odločitve na kmetijah, tako za mladega prevzemnika, kot za investicijo, kot za prestrukturiranje v ekološko in tako naprej. Kajti če je strateški načrt in sredstvo, ki jih imamo tukaj, izključni dejavnik odločitve, potem se bomo čez nekaj let spet soočali z vprašanjem, zakaj je toliko kmetij izstopali iz ekološkega kmetijstva, kot se je to zgodilo lani. Ne? Zakaj? Ja, petletno obdobje je preteklo in jih pokoristili so in so šli. Mene preseneča podatek, pa ga ne bom povedal na glas, koliko kmetij, mladih prevzemnikov je prenehalo za oddajanjem subvencij. Ne bom ga povedal na glas. Zato, ker je bil strateški načrt sredstva izključen dejavnik odločitve. Ne pa finančno stanje na kmetijah. Mi moramo strateškim načrtom pomagati ustvariti pogoje, kar ste govorili, za to, da bodo kmetije lahko dosegale ustrezna finančen dohodek. To pomeni, v glede na strukturo slovenskih kmetij, mi ne moremo mimo povezovanja, oblikovanja trdnih verig v verigi preskrbe s hrano in ne moremo mimo tudi skupinskih naložb. Mi se ne moremo prvošče, da bo vsaka kmetija poprečna slovenska kmetija s 7 hektarji je imela čisto vse, kar imajo velike kmetije, ne vem, po svetu. Ker je to predrago. Tudi če za ston dobijo vzdrževanje predrago. In zato pravim, da strateški načrt je pomemben dejavnik. Ne more biti pa izključni dejavnik odločitve. Lahko usmerja, lahko spodbuja. Pa vam dal primer, kako razumemo tudi mi strateški načrt pri usmerjanju. Ko govorimo o investicijah za dobrobit živali,
Mi ne bomo omejevali hlevov in tako naprej. Lahko vsakdo uredi, kar želi, za svoj denar. Vendar pa, če bo kandidiral na sredstva za dobrobit živali, bomo namenjali sredstva samo za tiste investicije, ki bodo sledili najsodobnejšim trendom dobrobiti živali. Kajti v Evropi vemo, da je inicijativa Evropska državljanska pobuda Konec kletk, ki je bila predstavljena letos v času našega predsedovanja, komisija je zelo zares vzela v roko in slej kot prej. Mi upozarjamo ministri, da ne more biti tako zgode, ker se morajo kmetije prilagoditi, ampak slej kot prej bo prišlo do prepovedi kletk v živne reje. To ni samo perutnina, so tudi kunci, okej, tle nimamo toliko težav, ki jih nimamo veliko, so tudi prašičereje, tudi govedoreje, tudi drobnice. Konec kletk in strateškega načrta v tem programskem obdobju, ki je pred nami, ja, seveda ne moramo financirati kletk, če vemo, da bo enkrat prepovedano, ker to je bilo čist metanje investicijskega denarja v napačno smer. Torej, bomo usmerjali in to je namen strateškega načrta, da peljemo neko zgodbo, da pomagamo kmetijam, da se prilagajajo na podnebne spremembe, da stabiliziramo dohodke, da ne bomo imeli več težav s točo, s pozebami, s sušami, ne vem še čim. In ta je tisti del, o katerem govorimo in se strinjam z vami, da vsak evro, ki bi ga v ta strateški del še pripeljali, bo bogato naložen. V vsem tem delu, ki se zdaj pogovarjamo, samo oskrba, obstoj kmetijstva, obdelano zemljišče in tako naprej. In to je ta del strateškega načrta, za katerega se z vami povsem strinjam. Ampak vendarle moramo se razumeti, bi se želeli, da je strateški načrt izključen dejavnik odločitve, ampak lahko naložimo še ne vem koliko sredstev, x krat to, kar imamo, tega ne moremo doseči. Torej zgolj iz dohodkovnih podpor, izravnalnih plačil in tako naprej, kmetije ne bodo mogle preživeti. So pomemben dejavnik, ponavljam, so pomembno dohodkovna podpora, izravnalno plačilo, zato da ima Evropa poceni hrano, drži in je pomemben dejavnik tudi ta, predvsem to osnovno plačilo, dohodkovna podpora, koliko že temu rečemo. In ta je pomembna v bistvu zato, da večina kmetij lahko nekako lovi neke dohodke. Res pa moramo vedeti, da še enkrat slovenska, poprečno velika slovenska kmetija je 7 hektarov, tista, ki vdaja subvencije, je 8,2. Zgolj z neko osnovno kmetijsko dejavnostjo takšna kmetija težko zagotavlja eno polno delovno mesto, zaradi obsega proizvodne. To pa je tudi drugo dejstvo. Torej, računati na to, da bo vseh 55 tisoč kmetij, ki jo približno vdaja subvencije, imelo eno polno delovno mesto na tej kmetiji, imamo, s tem imamo verjetno problem. Ne? Ker, še enkrat ponavljam, to je zgolj kamenček. Mi bomo mogli poiskati načine povezovanja, sodelovanja in v strateškem načrtu naslavljamo ravno te osebine, naslavljamo oblikovanje tudi teh kratkih verig v verigi preskrbe s hrano za lokalno ponudbo, naslavljamo skupinske naložbe, tako za zadruge, kot skupine, organizacije, pridelovalce in tako naprej, ker želimo v tem sistemskem delu pomagati. Kot sem že prej omenil, imamo ekološke ekoregije naslovljene, zato ker je treba z regijskim pristopom pomagati, da se bo neka regija odločila, kam želi jeti. Ravno danes dopoldne sem imel tudi na skupnosti občin predstavitev tega strateškega načrta in tukaj res pričakujemo, da bomo preko občin na teh območjih, Kozjansko, Tolminsko, Bela krajina, ne bom našteval, ki tega veliko, da se bodo kmetije na teh območjih odločile, kam želijo jeti. Ne moramo mi iz Ljubljane prideti pa reči, tukaj bo seneno mleko, tukaj bo vinska cesta, temu pa sadna. To ni prava odločitev. To morajo kmetije se odločiti, kam želijo jeti. Lep primer tega imamo Tolminsko-Bovško, kjer imamo mlekarno in zadrugo, ki odlično delata in so se šli na regijski pristop. Tam cena mleka ni nikoli toliko padla kot kjerkoli drugje, cena mesa ni nikoli toliko padla kot kjerkoli drugje, ker imajo poslovni model. In tam se kmetije še vedno obdelujejo, mladi prevzemniki delajo in tako naprej. Torej, z dobrim poslovnim modelom se kmetijstvo še vedno splača. Imel sem priložnost videti na Idrijskem kmetije na 1000 metri nadmorske višine, en mesec nazaj smo bili tam, 40 hektarov, pri čemer je ravnina samo tam, kjer stoji bajta pa hlev. So ostalo je hrib in to konkreten hrib na Idrijskem. In tak te kmetije imajo, ne samo, da imajo mladega naslednika, investirajo, imajo vizijo in celo zaposlujejo, ker imajo dober poslovni model. In to je tisto, kar moramo strateškim načrtom verjetno omogočiti. Bolj kot to, da spremljamo, kot je tukaj ena pripomb, ne, pričakujemo kalkulator. Ne, brez kalkulacije izračuno višine plačil ne moramo odločati, da je strateški načrt dober, ne, za posamezno kmetijo. To v tem strateškem delu verjetno ni pravi način, ki ga peljemo.
In kot sem že uvodoma dejal, agrarni ekonomisti so tukaj nam vendarle nalili čistega vina, kaj pomeni premešanje 150 milijonov iz prvega stebra v duh, pa priznam, in tudi nam pojasnili, oziroma nas potolažili, kaj se zgodi, če nič ne premeščamo iz prvega v drugi stebr, če ohranimo prvi stebr, ne dotaknem. Zgolj prerazporeditve za odkonitev plačilnih pravic in tako naprej, bistveno ne zatresejo nobenega kmetijskega, nobene skupine kmetij v vseh sektorjih, ki so delali velike, srednje, male, vse sektorje so prešteli in to je tisto, kar nam daje verjetno upanje, da vendarle ta način, ta strateški načrt, vendarle peljemo v neko smer. Ja, prihaja pa do prestrukturiranja. Verjetno vsakdo od vas pozna nekoga, ki bo rekel, jaz bom zgubljal, pa bojo zgubljali živne rejci, pa bojo zgubljali poljedelci, žitarji in tako naprej. Ja, vsi ne morejo zgubljati, zato ker je lih toliko sredstev na leto na razpolago, kot jih je zdaj, pa vse bojo dobili kmetije. Torej, še vedno je ves denar na kmetije. Nič ga nismo premeščali. Torej, gre za prerasporejanje. Vse bojo dobili kmetije. Če 100 milijonov na leto neposrednih plačil. Tudi na novem programskem obdobju. Zdaj imamo večkrat manj zaradi tega sopa, zdaj pa tako naprej. Ampak, če to seštejemo, vse bodo dobili kmetije. Morda bo treba za nekaj evrov nečesa dodatnega narediti nekaj več, bolj okoljske prakse in tako naprej. Ampak to je še vedno vse denar, ki gre točno tja, brez nekih posebnih investicijskih in tako naprej podpor. Zdaj, glede usklajenega delovanja med MKGP-jem in KGZS-jem, ja, jaz moram reči, da smo zelo veliko skup delani, se res zahvaljujem, zbornici. Zdaj, včasih smo bolj usklajeni, včasih smo manj, v strateškem načrtu še nismo čisto usklajeni. Tudi zapisnik, mislim, da je bil njihov, ki smo ga tudi mi dobili, zelo jasen, kjer so napisali, da ne potrjujejo v celoti. Torej, v nekaterih delih ga potrjujejo, v nekaterih delih ga pač ne morajo, zato ker vse smo potem tudi dobili pripombe, pa sredstvo dodatnih še ni, pa sestanka pri predsedniku vlade še ni in tako naprej. Torej, sem to razumel, da en del strateškega načrta podpirajo in del pa nas še čaka te ključni zadnje uskladitve. Mislim, da z enimi, tudi o tem smo se že danes pogovarjali, smo že odgovorili na nekaj ključnih vprašanj tudi teh pripomb zbornice in tudi ostalih deležnikov. Če bo pa jutri uspešen dan, bomo pa še lažje zadihali v bolj usklajeno delovanje. Ampak vendarle, jaz mislim, da je prav, da razumemo vsi skupaj, da se kot ekipa res trudimo, želimo imeti čim širši konsens na koncu za ta strateški načrt. Vse to je v bistvu vaš strateški načrt za kmetije. Vse ni naš politični. Je na koncu, ampak je to vaš in si ga želimo res kot takšnega narediti. Strateški načrt gre v obe smeri. Ohranjanje kmetij, mislim, da ste predsedujoči spraševal, zato, da ohranjamo kmetije, je namenjen prvi steber. In tudi za te manjše kmetije, tako imenovano prerazporeditveno plačilo, meni sicer tukaj je žal, da nismo zmogli te odločitve, da vendarle dodatno podpremo kmetije, ki so manjše od 8,2 hektara, ampak da smo to prerazporeditveno plačilo razporedili na vse. To mi je žal, ker bi bil učinek še enkrat večji za majhne kmetije, kot je sedaj. Ampak to je bil odločitev na zadnjič na zbornici, na svetu zbornice, da tako naredimo. S tem sicer zagotavljamo, da malo višjo neposredno plačilo za vse kmetije. Ja. Nekaj, mislim, se ne pozna enih 10 evrov nekaj tazga, na pamet zdaj govorim. Ampak ok, to je bila odločitev, ki ste jo sprejeli na svetu zbornice, deležniki. In svet zbornice je vendar nek organ, na katerega tudi mi veliko damo in mrsikdaj rečemo mnenje zbornice in mnenje ministrstva. To se, mislim, da tudi nekdani predsedujoči pozna to logiko in mrsikdaj to še vedno drži. Ne. V smeri več proizvodne, temu pa sledi drugi steber. In nakoliko uspemo jutri dobiti dodatne sredstva, bo tega še več. Pa že zdaj, tudi zdaj nismo tako skromni. Mislim, da zdaj sledimo logiki višini sredstev z dodatnimi 100 milijoni. Brez tega bi bili na zelo trhih temeljih, priznam. Z dodatnimi 100 milijoni sledimo nekak dinamiki odobrenih investicij. Z dodatnimi sredstvi bomo šli proti logiki vloženih in neodobrenih. Torej, da bi večje število kmetij lahko dobilo. Zato se tudi sam strinjam z vami, da je tukaj potreben napor še za kaj narediti. Pomembno je povezovanje. To sem že omenil. Učinek strateškega načrta, prvi učinek bo leta 2023, mislim, da ste gospod Rokavec bi o tem na glas razmišljal, OMD plačila bo do konca leta 2023 že iz novega programskega obdobja.
Vse ostalo se pa sejam 2024. Samo OMD plačila, torej teh 44 milijonov, oziroma kar jih že bo, če bo še kaj več, še ne vem, bo to je tudi letos, vse vsako leto veste, da je dinamika OMD plačila do konca leta, neposredna pa tako je začetko. Torej, to drži, da pa govorimo o investicijah, bo pa 2024 zelo malo, bo pa to predvsem 2025 in naprej. Strinjam se z vami, da bi bilo zelo pomembno v strateškem načrtu narediti neko konkretno reformo. To vas čas govorim, da imam tukaj mešane občutke, kajte vsi od nas pričakujete reformo, a istočasno izpostavljate, da se ne sme nič spremeniti. Pa nihče ne mara. Pa nihče ne manj, ja. Vsi reformo, nič se ne sme spremeniti, predvsem pa noben ne sme imeti manj. Reforma ni to, da se nače spremeni. Ampak ok, razumem, vse en del sem že rekel, sem ponosen, da smo šli v neko resno reformo, ukinitev zgodovinskih plačil, mislim, da je resna reforma, uvedba degresije je resna reforma, omejitev na 800 tisoč na programsko obdobje, mislim, da je pomemben del, v tej razpršenosti sredstva na večje število kmetijskih gospodarstv. Ampak vendarle, pa vemo vsi, da kmetijstvo vendarle je neka panoga, ki jo je težko čez noc spreminjati, in zato meni, da je ta proces reforme, je že prav, da smo jo začeli v tem programskem obdobju, ki jo bilo potrebno navijati v naslednjega in dodajati še nove reformne ukrepe. Meni je žal, da tega ni že prej bilo narejenega, nek začetek, ampak vsi veste, da čez noč v kmetijstvu ni dobro spreminjati ničesar. Nek to proces. In ta proces mislim, da smo začeli. Pravo vprašanje ste mi postavili. Kako zagotoviti pravno varnost dodatnih sredstev? Ne, mislim, da ste ravno tako gospod Rokavec vi to spraševal. Pravno varnost dodatnih sredstev bomo mi zapisali v strateški načrt. Mi bomo v strateškem načrtu dodatne nacionalne sredstva opredelili kot višjo stopno sofinanciranja Republike Slovenije v drugem delu. In nam bo to komisija požegnala, ker bo meni mi ne rabimo niti zakona, kajti seveda in zakon se lahko spremeni in strateški načrt se lahko spremeni. Sam po mojem ga ni korenjaka, če bo tlejno zapisano, da je stopna sofinanciranja višja in usklajena in sprejeto s tem seznaneno tudi vlada Republike Slovenije, da bi šlo čez, ne vem, dve leti spreminjati strateški načrt in zniževati stopno sofinanciranja. Tudi zakon se lahko spremeni, se to vemo. Ne? Torej, tudi zakon ni pravna varnost, ki je absolutna, ravno tako strateški načrt ni pravna varnost, ki je absolutna. Vendarle pa pomeni spremembo te pravne varnosti, spremembo strateškega načrta. To ni odločitev vlade, bomo nekaj naredili. To je strateški načrt in menim, da je visoka pravna varnost dosežena, ker je čez komisijo in sprememba mora iti spet čez komisijo. In mislim, da imam dva razloga, da zakaj nisem pristaš v tem trenutku za poseben zakon. Prvi je tak, sem že omenil, da je pravna varnost tukaj velika, drugi je pa časovnica. Ne? Mi do volitev ne spravimo nov zakon pod streho, to smo zelo iskreni. Šele, če ga začnemo pisati, to pa je strateški zakon, ki pa zahteva spet po 14 dnega nismo sposobni napisati in z vami uskladiti, to pa vsi vemo. Potem ga lahko čez vlado spravimo, v državnem zboru bo počakal, ker bodo volitve aprila. Ne? To je pa realnost, najkasneje aprila. Ne? To je pa realnost, ki jo moramo tudi pri tem upoštevati in mi v tem trenutku delamo zakon o kmetijstvu, zato da bomo lahko pravočasno začeli izvajati strateški načrt s 1.1.2023 in tega želimo še porinti čez vlado in državni zbor v tem trenutku. Menim, da na to, ki res, da je strateški načrt velika varnost, nobena pa ni absolutna. Ampak je velika varnost, ker bomo govorili o, že teh 100 milijonov je v njem opredeljena kot višji delež sofinanciranja Republike Slovenije in zato imamo več denarja. Ne? Torej, to gre čisto samo za to kalkulacijo. Da, subvencije in plačila zgolj tistim, ki kmetujejo, s tem se absolutno strinjam. In lahko dodam, da že pogrešam neke take bolj zavezujoče zadeve v tem programskem obdobju, ampak pustimo stati. Lahko pa dodam, da bomo že za leto 2022, drugo leto, ob oddaji subvencijske vloge, še dodatno zapisali, da je vložnik subvencijske vloge tiski vlaga, ne, nekako smo rekli neko dikcijo, kazansko in materialno odgovoren za to, da zemljišče, za katero dajo vlogo, tudi obdeluje. To je nek strah, ki ga bomo vnesli v ta del, zagotovo, ali bo dosegel svoj učinek, še ne vem, ampak to želim jasno, da tisti, ki podpiše na koncu, veste, ko dajete subvencijo, na koncu podpišete pri svetovalcu vse nekaj tistih izjav in bo to ena dodatna, poudarjena izjava, ker se želimo
temu delu izogniti. Zagotovo bo prišlo do lažje odprave teh anomalij, tudi ko bomo odpravili plačilne pravice. Ko bo zdaj nekdo, on ne bo dal subvencije, jaz ne dobim plačilnih pravic, skratka, to je res neka cela zbrka nastala. Tudi zaradi sistema, ki sem ga prej uvodoma že omenil. Drugo vprašanje pa je, kako postaviti definicijo aktivnega kmeta. Tukaj vsi veste, da se s tem, bom rekel, ukvarjate in zdaj ukvarjamo že enih 8 let. Ker kjerokoli definicijo postavimo, ali trčimo, ker se med sabo ne moramo zmeniti, ali trčimo na ministrstvo za finance. Skratka, vedno nekje trčimo v zaprta vrata in ne gre čez. Pa to je res diskusija enih 8 let. In mi moramo zdaj poskrbeti res za to, da bomo v tudi ta strateški načrt zapisali, kdo je prejemnik subvencij in nekako bomo zapisali, da je prejemnik, jasno, prejemnik subvencij je tist, ki obdeluje. Ker pa pomeni, tukaj imajo odgovornost tudi druge inštitucije, upravne enote, ki vnašajo gerke, svetovalci, ki vnašajo subvencijske vloge. In še potem kontrolna organizacija. Kajti, kako, tukaj je res vprašanje, kako na koncu dokazati dejstvo, da nekdo kmetuje ali ne kmetuje, ki oddaja subvencijo. To je pa na koncu tehnično vprašanje. Potem rekel, dajmo na račune, na neke dokaze o prodaji. Sami vemo, kaj se je zgodilo pri zakonu o kmetijstvu, ko smo predlagali samo računovodsko listino beri dobavnico za zelišča in zelenjavo. Ne. Nova birokratizacija kmetijstva je ne more prežvečati. Če pa gremo v tej smeri, pa se ciljam z vami, pri tej strukturi kmetij, jaz mislim, da nimamo prostora za to, da bi zahtevali nove knjigovodske listine, kaj ti kmetije so obdavčene po KD-ju. Jaz kot Jože Podgoršek lahko prodam x ton ječmena brez računa, x ton zelenjave brez računa, legalno, doma ali na tržnici, legalno, ker sem obdavčen po KD-ju in ne rabim imeti niti enega računa, pa sem lahko okoli Ljubljane, sam osebno poznam nekaj kmetij, ki imajo 10 in več hektarov zelenjave, ki jo prodajajo nadrobno doma in na tržnici in verjetno niti nimajo računov za to. Pa so veliki, pomembni kmetje, ki prodajo zelo veliko in imajo uspešne kmetije, zaposlujejo. In tukaj se zdaj postavlja vprašanje, kako dokaza, da nekdo obdeluje. Verjetno vsi nekoga poznamo, pa smo vsi malo tiho. Ne vem, tukaj je to vprašanje, na katerega še nimamo odgovora, pa se z agencijo in s kontrolno organizacijo ukvarjamo praktično s tem že zadnjih nekaj mesecev. Kako poiskati to zadevo. In če te tukaj mi znali odgovoriti na to vprašanje, bom izjemno hvaležen, oziroma saj namik, bom izjemno hvaležen, ker je to resno vprašanje. Proizvodno vezana plačila za zelenjavo, za žita in tako naprej, vemo, sem že prej uvodoma omenil, ja, na podlagi izračunov se določajo proizvodno vezana plačila. Res je to živ dokument, čez 2 leta bo mogoče kaj drugače, 4 leta spet kaj in to se lahko spreminja. Kot je predsedujoči rekel, tudi v tem programskem obdobju smo spravili drobnico, ko smo ugotovili, da so res sektor v težavah in tako naprej. Nove EU strategije, ja, nas res omejujajo. Farm to fork sploh, ne, polovico manj FFS-ja, razpoloviti treba antibiotike, 20% manj gnojil, no, 100 ceno gnojil so to že samo po sebi naredili. Žal. Bistveno več zemljiš pod ekološkim kmetijstvom in tako naprej, ne bom našteval, vse poznate. Sam kot agronom si upam trditi, da za dosego teh ciljev v tem trenutku nimamo tehnologij. Ob tejstvu, da prihajajo nove bolezni, nove škodljivci. Ne vem, marmorirana smrdljivka na Primorskem že nažiga, v sadjarstvu in še kje, ki jo ne znamo ostaviti. Kombinacija kemije, mrež in predatorjev je delno učinkovita, kot pravijo v Italiji. Skratka, imamo tukaj resen problem in zato se strinjam, da bi bilo potrebno bistveno več vlagati tudi v razvoj in prenos znanja. Zato v enem delu smo dali intervencijo za usposabljanje svetovalcev. V tem delu bomo namenili več sredstev, ker bi treba ta znanja prenesti na kmetije. Malo imamo še zadrege pri razvoju znanja, torej v tem delu pri AKIS-u si želimo še kaj dodati in kolikor bo jutri uspešen dan, bomo tudi kar par milijonov dodali tudi k razvoju znanja, ker to moramo narediti. Kljub temu, da se spomnite, da smo takrat na zbornici sekali vse, kar smo mislili, da ne paše not, med drugim tudi znanje, med drugim tudi lider sredstva za lase in tako naprej, da smo naložili na te 3 ključne intervencije. To se spomnimo. Tako da zdaj nas čaka verjetno malo obraten proces.
Absolutno si želimo povečati pridelavo hrane, absolutno si želimo povečati družinske kmetije, kot sem že dejal, mislim, da temu sledimo tudi z omejitvami investicij, da bomo več družinskih kmetij lahko naslovili z tega zornega kota. Zdaj, strategija države, toliko se omenil gospod Tomažič glede Italije in teh petih ali enih vin, ki se še prodajajo ne, v Italijo, to je verjetno odločitev trgovskih verig, to se z vami strinjam. Ampak tako radi ponavljamo to odločitev države in strategijo, da dajmo podpirati lokalno, pa imam zadrego pri IK-ju, pri meso. Tam ga pa ne podpremo. Izbrana kakovost pri mesu, pri proizvodno vezanih plačilih, po mojem ne bomo tega prežvečili z deležniki in bomo mogli sprostiti. To me pa žalosti, ampak če boste pa rekli, da vztrajimo, ne, bomo pa pri tem vztrajali. Ne. Sam brez potem hupanja s traktorji. Malo za šalo, malo za res. Ampak to so v bistvu te strateške odločitve. Jaz menim, da je to pravo odločitev, da podpiramo izbrano kakovost tudi pri ostalih intervencijah, ki jo peljemo. Ampak na koncu je to, ne, če imaš pa čisto vse proti temu, pa je res težko biti pameten proti čisto vsem. Kljub temu, da je včasih treba vztrajati. Ja, to sem že malo odgovoril. Konkurenčnost okolja se strinja se in del vsega sem že tudi, mislim, da gospodu Cvirku, gospodu Rožiču poskušal malo odgovoriti. Ja, posestna struktura, parcelna struktura, da se strinjam. Posestna struktura, vemo, kako se bo spreminjala. Ne? Ko bodo nekatera kmetijska gospodarstva prenehala in bodo druga prevzemala, bo rasla poprečna velikost kmetij v Sloveniji. Hvala Bogu, ni nihče rekel, predlagamo, da morate v strateškem načrtu narediti ukrepe za povečanje poprečne velike kmetije, a boh ne da kjera kmetija propade, ne? Ker to pa ne gre. Zemlje imamo to, kot jih imamo. Ne? 480 tisoč hektarov imamo zemljišč, deljeno število kmetij je poprečna velikost. Ne? Torej, tukaj je samo ta možnost praktično, zemlje nove, ne vem, koliko ne moramo dobiti, kljub temu, da je ukrep odprave zaraščanja leto zelo učinkovito se črpa in bomo verjetno odprava zaraščanje več v tem letu več kot v vseh letih do zdaj, kar je zelo ocenjeno, zelo pozitivno, popravili smo tudi uredbo, ampak ok. Parcelno strukturo naslavljamo preko komasacij. In je še vedno tudi v novem programskem obdobju sredstvo na razpolago, koliko ljubo treba za 100% financiranje komasacij. To drži. Je pa vredno, tukaj smo spravili potem pa na zakon o kmetijskih zemljiščih, pa deleži, soglasi in tako naprej. In zelo mi je bilo zanimivo razmišljanje, ja, gospod Ocvir, glede ekonomskih in socialnih vprašanj, glede trajnosti slovenskih kmetij. Jaz se z vami strinjam. Pri tako majhne, kako ne temu rečem, nekorajžnem prevzemanju kmetij z strani novih mladih prevzemnikov je socialno vprašanje zagotovo na mestu. Pri ekonomskem pa mislim, da več o tem govorimo, da imamo resno vprašanje, kako zagotoviti ekonomsko trajnost kmetij s primernimi dohodki, ker je strateški načrt zgolj en segment, veliko dela nas čaka zagotovo v zadružnem sektorju, v povezovanju, sodelovanju in včasih tudi, sam na glas povem, moje osebno razmišljanje, da je verjetno zadružni sektor na nekem križišču, ko se mora vprašati, oziroma vrniti 150 let v preteklost in se vprašati, zakaj so nastali. Nastali so zato, ker je bilo kmetijam hudo. In zdaj jim je hudo. In zdaj morajo pojačati mišice na nabavnem trženju in na prodajnem trženju. Ceno bikov določajo, trg jo določa, ne minister. Cena gnojil, soje, krmil določa trg, ne minister. In nikjer v Evropi jo ne določa minister. Tudi v Franciji ne. Vam že zdaj povem, da tudi sem zdaj na zadnji seji sveta sem imel priložnost poslušati tudi ta sem se zelo veliko ukvarjal s francoskim modelom določanja nekih stroškovnih cen, že opuščajo. Kajti, ko so zapisali stroškovno ceno, je to postal cenik. Se ne benveč ni pogajal. Če je zažito 220 evrov za tono, je fertik, cenik. Za tizga, ki ima višjo in za tizga, ki ima nižjo. In ta model stroškovnih cen že opuščajo, ker pa ne more jeti na nivo kmetije, ampak na nivo poprečja v državi. Ne. Tako da te stvari imajo vedno dva konca. Ne. Ok. Dobro. Hvala. Hvala lepa, minister, za te obrazložitve. Tukaj, kar se tiče te zadnje besede, ker včasih kakšna stvar, ker sem nekako vpet v temu, kar malo pokomentiram vmes, zadruge, ko smo imeli zakon o zadrugah na mizi, moja glavna teza je bila, da zadruga, ki ima 80% prometa iz naslova trgovine, bi mogla biti
gospodarska družba, ne pa kmetijska zadruga. In dokler mi to ne bomo ločili, kaj je kmetijska zadruga, namene neki kmetu, kmetijski odkupu in prodaji in tako naprej, ali pa kaj je čista trgovina, potem bomo mi to težko ločili. Dokler ne bo nekdo, ker od spodaj gor to ne bo prišlo, ker ne bo interesa, od vrha dol videl, kaj je namen kmetijske zadruge. In ko bo kmetijska zadruga vsaj 50% kmetijska, takrat je bo tudi država kot kmetijsko lahko podprla. Dokler je pa to gospodarska družba v trgovini, je bo pa težko kot kmetijska podprla tudi državo s svojimi ukrepi. Tako je moje razmišljanje, ne vem. Zdaj, a je še treba kaj dodati? Bi direktor še kaj dodal izbornice? Prosim, na kratko, dajmo zdaj, ko smo... Na kratko, mogoče bi vam predsednik odgovoril na začetku, ko ste izpostavili, ne. Vi ste prebrali naslov, ne, pa tukaj že minister povzeva, ne. Svet zbornice odloči, da strateški načrt ne potruje v celoti, dokler se ne realizira obljubljen sestavljen s predsednikom vlade in večkrat argumentirana zahteva, se pravi po 380 milijonih, a ne, za ukrepe programa razvoja, za namen razvoja slovenskega kmetijstva in podeželja nujno nameniti več sredstev. A ne. To je bil glavni sklep in tista. Ne. Tako da, kot minister že povzel v delu, na strateški načrt odgovarja vseh, pa pa če želimo, mogoče še kakšen drug izziv ali pa kakšno spremembo, da bo odgovoril še na tiste stvari, kjer mislimo. Potem bi še odgovoril vam, se pravi, male, velike kmetije, se minister povedal, vse rabimo. Ne. Glede na strukturo, glede na moč z zamenjenimi dejavniki, glede na hribe, vse rabimo. Rabimo tako in one, zato je tisto, hkrati rabimo sredstva za investicije, rabimo pa tudi neposredno plačilo na hektar, da bodo tisti mali kmetje z nekaj hektari še vedno imeli interes po obdelani, da bodo imeli te stroške pokrite in da bodo imeli del prihodka tudi z tega. Potem bi še rad vam odgovoril, ne, vi ste povedal, na vaši kmetiji ne vidite sredstva, vse na moji jih tudi ni razvojnih, a ne? Ampak ne moramo, to je strateški dokument, moramo gledati na podlagi podatkov, kalkulacij, se pravi analiz preteklega obdobja in to smo naredili. A ne? Mi imamo po podatkih razpisa 4.1, bilo v preteklem obdobju razdeljenih, 17 razpisov je bilo, 1608 vlog je bilo odobrenih, prejetih je bilo pa 2436 vlog, se pravi, tu kmetije je še izpadlo, ker so imeli vso dokumentacijo, vse gradbeno dovoljenje in tudi pripravljen nek zagonski kapital. Pripravljen. Imamo pa še kar nekaj kmetij, ki bi bile pripravljene, pa se jih službe verjetno ali pa sami potem glede na točke niso kandidirali. Zato vidimo in menimo, da je rezerva in še vedno bom trdil, da na vložen evro bodo kmeti vložili 3 evre. Pa ne rečem, da ga imajo doma ali pa na računu, ampak zato so tudi krediti. Kmetije, ki so družinske, ki investirajo, ki morajo, da gredo naprej s tehnologijo in z razvojem, pač ne jamajo kredit, koliko so druge gospodarske družbe. Tako da, hočem reči, kmetije niso polni denarja, ne? Ampak si želijo, imajo zagonska in te moramo podpreti. Ne? In mogli gledati na strateški ravni, se pravi, če pregledamo preteklo obdobje, so še kmetije, ki imajo to in tle jih moramo zdaj nagovoriti in ta drugi steber okrepiti. In govorimo o tem, da vsak milijon evrov bo dobrodošel, to kar je že minister povedal. Hkrati bi se tudi zahvalil državnem sekretarju, ki je bil zelo aktiven pri usklajevanju intervencij za mlade kmete. Mislim, da so skoraj vsak teden so sedeli z mladimi, pa tudi z našimi strokovnimi službami, kako bi ta trend oziroma podprl dodatno mlade prevzemnike, naredili ukrep zanimiv, spodbuden, ne, da se nam ne bo dogajalo tudi prihodne, da bo določen procent tistih, ki bo zadeva šla mimo, potem nehali, odpustili zadevo. Ne. Tako da je državni sekretar, moram reči, velik angažma na tem področju. Hkrati pa tudi ministru, ker smo takrat, ko smo sedeli 16.9., ima minister sabo sodelovca, ki neke izračune so bili pripravljeni, ampak potem je še tam v pričo, ko smo se pač pogovarjali o teh stvarih, iskali rešitve, smo vrteli številke, na podlagi številka. Ne. Če smo že rekli, res, da so naše pripombe mrsikašni čist konkretne, zato, ko so jih pisali kmetje, ko so jih pisali svetovalci, ko so jih pisali določeni, ko so pač videli svojo perspektivo, kar je nič narobe, zato se določen ukrep naredi bolj učinkovit. Ampak v načelu smo pa takrat sprejemali neke odločitve ali pa se smokom v grlu strinjali na podlagi podatkov, analiz in smo jih tam minister lahko potrdi, v pričo vseh deležnikov vrtel, obračali in prišli pol na koncu nekega kompromisa, kar mislim, da je prav in to je strateško. A ne? Tako da moramo na tej smeri tudi naprej dokument finalizirati.
če tako lahko rečem. Ja, hvala lepa. Jaz to podpiram, samo, to je samo še težnje k temu, da bomo bili strajni pri pogajanjih za dodatno sredstvo 380 milijonov, da bomo dejansko vsi lahko investirali, ne samo nekateri. Druga stvar pa je, tam noter, jaz sem govoril o vaši spletni strani, ne o vaših sklepih, in tam imate naslov k Slovenske novice. Svet KGZS ni podprl strateškega načrta, zaradi tega sem tu spodrač pa samo po sebi vem, kakšen je sklep, ker je to tukaj zapisan. Dobro, naprejmo besedo, gospod Branko Tomočič, nekratko. Morda, gospod ministrstva, imamo iste misli, morda je bilo malo nerazumljeno, ampak za me ni strateški načrt razvojno naravnan, če daš denar za mulčenje, če daš kmetom, ki ne kmetujejo, če daš enim ministrim denar, to sem jaz mislil, to vem se zbra. Izbrana kakovost, jaz jo podpiram, zato veliko kmetov v Sloveniji mi kar kaj piše, da sem ne človek, nekaj tako razmišljam, ampak ok, pustimo tudi na Facebooku mrskej. Je pa res, da okolje prijazno, okolje trenutno, mislim, da ni dobro za slovensko kmetijstvo. Država lahko z nekimi regulativami, političnimi, tudi lahko ureja. Tu vemo, da ne bova diskutirala javno, ker tu je umo. Kakor neko leta 2004, kla močna šuša, so 100% zelenja, mislim 2004, 100% šla zelenava gor, ker sem bil takrat v zadruhi in sadje. Naslednje letu je bil Rob, predsednik vlade, delo, ker na letu prejel povest, sem spomnim, je ukazal s tem veletrgovcem cena zelenjave in sadja nazaj na predlansko leto. To je bila politika. Jih je povabil in pogovor. Vse to ni bilo v javnosti, ampak mi smo zvedli. Druga stvar še. EU postaja zame malček dekadentna. Ta siljenje in zahotavljanje, tudi zdaj, ne vem, kaj bo v Nemčiji, ki je minister prišel vegan, ki bo minister nov za kmetijstvo, bo hudo. In tu se bo v Evropi odražilo. In ne vem, če bo nemški kmetje tu sprijeli. Ampak študije so pa pokazale, da in tu jih je naredil Bruselj, da v preveliko usmeritev v ekološko in EU ukrepe bo Evropa lačna. Tu so dejstva. In to so te problemi. In še en stav bom rekel in bom končal, davkoplačevalski denar, ki ga mi vsi zbiramo z plačila, se ne sme deliti za nedelo in za nepridelavo hrano. To je moje vodilo in upam minister, zato sem tako bil, da greš čez in narediš tisto, kaj je treba. Hvala. Ja, hvala lepa. Še Franci Rakavec. Jaz bom čist kratek. Jaz bi se gospodu ministru zahvalil za odgovore, predvsem, kar se tiče pravne varnosti dodatnih sredstev. Bi pa samo to predlagal, da bodite jutri uspešni pri razgovorih in vključite dodatna sredstva v sam strateški načrt. Hvala. Hvala lepa. Kaj bi Tone ti želiš beseda? Na kratko, res na kratko. Minister in ekipa, imate podporo. Mislim, da je ta zadeva v redu. Izkoristite jo in nas tudi še kjerkrat vključite noter. Tudi zadriste stvari naprej. In zbornica glih tako. Ja. Smo le drugi dom. In v tem smislu je, mislim, da smo tukaj kar vsi zelo, zelo enotni. Ne? In to se mi zdi, da je dobro. In tudi, kar se tiče samega tega dela, ne, opravljenega posla, se mi zdi, da je spretnost bila v redu, da ni skreganih na konc, ne? Da si to na zbornici in vse skupaj, tako da jaz tukaj čestitam. Računajte pa na to, da imate tukaj 100% podporo. Ne gre za to, ker vsi čutimo do kmetijstva. Vsak po svoje z ene strani in nas skrbi to. In tukaj to izkoriste. Hvala. Hvala lepa. Prišli smo prišli smo do konca razprave, s tem je tudi zaključujem. In bi nekako poskušali oblikovati sklepe. Jaz bi sklepe oblikoval zelo podobno, kot smo jih pred dvema mesecema. Se pravi, da bote povedali potem, če je to v redu. Komisija za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano se je seznanila z zadnjim predlogom strateškega načrta skupne kmetijske politike 23-27, ki ga je pripravilo Ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano, ter z
pripombami iz javne razprave, ki ga je pripravilo ministrstvo, ker tam je povzetek, mislim, da skoraj vseh 17 ali 18 pripomb zbornice in pa še dodatni 4. Prva pripomba je, se navezuje na teh 380 milijonov, tako da mislim, iz temi pripombami, ki jih komisija podpira, pač želimo, da se potem to v čim večji meri vključi in potem tudi dokončata strateški načrt. Drugi sklep je pa bil Komisija za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano, pozivo ministrstva za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano do predlog strateškega načrta 2023-2027. Se pravi, to sem že prej povedal, dopolni z predlogi, ki so bili dani v javni razpravi. To sta dva sklepa, ki prvo je seznanitev, druga je pa pripombe, ki so dane so bile dane v javni razgrnitvi. Branko, želiš na sklep? Ja, na sklep. Ja. Jaz se sem strinjam, ampak iz današnje razprave predsednik si videl, da smo vsi enotno govorili o temu, da mora strateški načrt bolj slediti prehranski varnosti. To je ena stvar. In druga stvar, da se vse naredi, da se podpira samo tiste, ki zemljo obdelujejo. Mislim, da so vsi nekako to nakazali. V tem smislu bi dodali zravno. Ja. To se pravi, da bi oblikovali še en ali dva sklepa, kjer bi potem napisali. Se pravi, strateški načrt mora dobro slediti ali pa podpirati bolj v smer prehrambene varnosti in pa drugi pa, da mora No, ali pa tako je, da ga opredelimo z datumom. Predo se je Eva razumela to. Zdaj tole, ja, mi lahko zapišemo tudi v sklep, ja, dejansko, da skupne kmetijske politike, se pravi upravičenci do sredstva skupne kmetijske politike, mora biti najbolje pač tisti, ki kmetijsko zemljišče obdeluje, ne tisti, ki je pač lastnik. Samo to zdaj ne vem, če je to pravno, je v redu. Ja, tisti, ki obdeluje. Ok, smo razumeli se 4 sklepe? Je v redu. Dobro, kdo je za to, da se te 4 sklepe sprejme? Jaz ti bom v paketu, ker smo soglasni, vidim, da ni noben sklep tukaj kakorkoli sporen. Jaz se ob tej točki zahvaljujem vsem za potrpežljivost in sodelovanje, tudi vam, da ste pač tako natančno obrazložili ta strateški načrt. Jaz verjamem tudi v uspeh tega strateškega načrta in kmetijske politike v prihodnje. Hvala lepa predstavnikom ministrstva. Ali bi kdo od vas še počakal, kaj ti ne, potem... Predolgo. A, je predolgo, dobro. Potem pa se zahvalim in gremo naprej. Druga točka je potrditev zapisnikov 13. izredne seje in 34. redne seje. Ali je pod izredno sejo 13. bila kakšna pripomba? Ustne tudi ni. Kdo je za to, da se ta zapisnik potrdi? Hvala lepa, zapisnik smo potrdili. In potem redna seja 34. je kakšna pripomba pisna? Je ni, na ustne tudi ni. Dajem na glasovanje, kdo je za to, da se potrdi? Hvala lepa, izglasovano. Gremo na tretjo točko, to so pobude in vprašanje. Pod pobude in vprašanje bi samo informiral komisijo, da imamo že vložen zakon o divjadi in lovstvu in zakon o kmetijskih zemljiščih, tako da se bomo in agrarni skupnosti, tako da se bomo ta mesec še srečevali. Jaz mislim, da ne bi, da za pred novo let so trije zakoni zavoljali. Dobro, hvala lepa še enkrat vsem in se vidimo na naslednji seji.